Ja, ker se šele v bistvu po zaljubljenosti začne pravi odnos. Ker zaljubljenost sama je v bistvu zelo egoistična. A ne, ker ti v bistvu v drugem vidiš en delček sebe, ti ne vidiš te osebe, saj vidiš njegove napake, pa te ne motijo, pa kakorkoli že, ampak dejansko si se zaljubil v tisto, kar tebi manjka. Pri zaljubljenosti se zelo močno aktivira tudi hormonski sistem, v bistvu celo naše telo je, seveda se pravijo, ni kemije, velikokrat ne točno prav izraz, a ne, ker v bistvu zelo močno je aktiviran dopaminski oziroma nagrajevalni sistem v možganih z dopaminom, a ne, ki v bistvu je zelo zasvojitven, a ne, in če si ti zaljubljen, ti rabiš to osebo. Ti nujno rabiš to osebo, odvisen si od nje, ko je ni, doživljaš zelo podobne občutke kot pri abstinenčni krizi, a ne, ker so isti možganski centri aktivirani, kot če bi recimo užival kokain. Je pa v bistvu ta romantična ljubezen usmerjena res na eno določeno osebo, a ne, in tudi takrat veš, da recimo zdaj si pa zaljubljen, zdaj pa je to, ker recimo se začne, kako bi rekla, ta fiksacija na to osebo pojavljati na način, da recimo vidiš njen avto in si že vznemirjen, vidiš tale, ne vem, ta kolo, ki ga on vozi, je pač totalno drugačen, čudovit, a ne, takrat že veš. Če želiš, da se nekdo zaljubi vate, mora biti veliko dopamina, a ne. Torej, dopamin pa dobiš tako, da počneš nekaj novega, vznemirljivega, razburljivega, a ne, in takrat je veliko več možnosti, če so te možganski centri aktivirani, da se nekdo zaljubi vate. Vazopresin, a ne, ki si omenil, je pa tudi hormon, ki pri moških to povzroči, da ostanejo v odnosu. A ne? In tudi, ko so delali raziskave na nekih miškah, ne vem točno, kako se jim že reče, ki so v bistvu vse življenje skupaj z enim partnerjem, so poskušali odkriti, kaj tisto je, a ne kaj tisto, kar jih drži. In je bilo točno to vazopresin pri samcih, da so ostali zvesti tej eni samici. A ne? Ta romantična zaljubljenost je zelo nekaj pozitivnega, a ne, ker ti pomaga tvoje telo, da najdeš točno osebo, s katero ti lahko na nek način najprej malo tragično ponoviš preteklo travmo, potem pa lahko tudi eno odločitev pri sebi sprejmeš in z tega zrasteš in dejansko ustvariš nekaj novega. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AEKO podcastu. Današnja tema, kako se razvije pravi odnos od zaljubljenosti do ljubezni. Tak odnos sva z današnjo gostjo v pripravi na podcast določila, oziroma v bistvu ga ona določila. In današnja gosta je Tanja Valenta, doktor zakonskih in družinskih terapij ali pa ved iz Ljubljane. Spozna se na odnose, veliko ve o odnosih in zato sem jo tudi povabil v studio, da bova rekla kakšno o tem, kakšni danes sploh partnerski odnosi med žensko in moškim so, kaj vse vpliva na njih, zakaj to vpliva na njih, kakšne so posledice vsega tega, in upava, da vam bova povedala kaj novega, da vam bova dala v glavo kakšne nove misli, ideje, mogoče vas navdušila ali pa mogoče tudi spodbudila ali pa prisilila, v narekovajih seveda, v določena dejanja, da bi spreminjali svoj odnos z drugim, s partnerjem, ali pa vzpostavili partnerski odnos kot nekaj, kar v bistvu lahko bistveno izboljša kvaliteto življenja vsakega posameznika, seveda ne brezpogojno, ampak če se ga loti na pravilen in primeren način. Tako da lepo pozdravljena v studiu. Hvala. Hvala za povabilo. Prosim. In po mojem najbolj, da na začetku poveš malo več o sebi, da ljudje vidijo, kdo si, da te začutijo. Ja. Šla pa v... Ja. No, tako, Aleš, kot si me že predstavil, se zelo zanimam za področje odnosov, tako zelo, da sem se pač tudi odločila narediti doktorat z tega področja. Sem tudi asistentka na Teološki fakulteti, na katedri za zakonsko in družinsko terapijo. Pač imamo več različnih programov in predvsem se ukvarjamo z vzgojo, bi rekla, izobraževanjem
na področju bodočih psihoterapevtov, za področje pač bodočih psihoterapevtov, kjer seveda so odnosi zelo ključni in bistveni. Kot sva se že tudi midva prej pogovarjala, smo nekako ljudje zelo, zelo odnosna bitja in je zelo, pač odnosi so res tisti bistven del naših življenj, vse ostalo je manj pomembno. Pač odnosi so res tako zelo, zelo, zelo ključni in pomembni. In to, kar sva se midva nekako pogovarjala, kar bi bilo zanimivo predstaviti in o čem bi res bilo zanimivo govoriti, je tudi, kako se nek odnos razvija, kako se začne od te prve zaljubljenosti, kaj je pomembno razumeti, mogoče se takrat nič ne razumemo, ko smo zaljubljeni, ampak mi, ki opazujemo, pa ki razmišljamo o tem, ki se ukvarjamo z odnosi ali pa ki nas odnosi zanimajo, in potem kako v bistvu iz te zaljubljenosti pride pol do enega odraslega, bi rekla, če lahko rečem tem, odrasel ali pa mogoče bolj enega odgovornega odnosa. Tako da bi malo o tem lahko govorila. Še malo o sebi bi želela tukaj povedati, da ne bom zdaj sam o temi, pač tudi sama živim kar v nekaj različnih odnosih in sem žena, mama, hčerka, tašča, snaha, tudi babica že, tako da imam kar veliko teh odnosov in lahko rečem, da glede na vso teorijo, vem, da iz teorije v prakso je včasih kar težka pot in se mogoče tisto, kar v teoriji lahko predavam ali pa govorim ali pa na vse mogoče načine raziskujem, potem v praksi se izkaže, da ni čisto zelo enostavno. Ja, če bi bilo zelo enostavno, pa verjetno ne bi mogla doktorirati z tega. Ja. Bi bilo premalo. Ja, seveda odnosi so v bistvu nekaj najbolj kompleksnega, po moje, sploh kar imamo. Po drugi strani, ker nismo enospolna bitja, se pravi, ne moramo se sami s sabo razmnoževati, rabimo nekoga drugega, da lahko ustvarimo mlajšo kopijo sebe. Je pa logično tudi, da morajo odnosi obstajati med nami, in glede na to, da imamo kompleksen živčen sistem, kompleksno telo, pokončni smo, je že to spet dodatna komplikacija ali pa kompleksnost. Je pa logično, da imamo tudi zelo kompleksna čustva, ki so in smo sposobni zelo kompleksnih odnosov in potem seveda bolj, ko je nekaj kompleksno, bolj se lahko stvari tudi zakomplicirajo. In danes bomo verjetno govorila predvsem o komplikacijah v medsebojnih odnosih, ker če ima nekdo kompleksen odnos, ki ga obvladuje, razume, nadzoruje in uporablja, pa je tak odnos enostaven, ker tudi dosti ljudi to ne razume razliko med kompleksnim pa kompliciranim, kako nekaj dovolj dobro obvladaš, pa ni več kompleksno, ampak postane enostavno. Za tistega, ki pa recimo nekaj ne obvlada, je pa nekaj, kar je kompleksno, komplicirano. Seveda tudi namen AEQ-ja je ta, da skozi razumevanje filozofije, pa z vajami, pa z zmanjševanjem senzorno-motorne amnezije, kar poznaš, si bila tudi na kar nekaj programih, lahko dojameš, zakaj ti je nekaj komplicirano, čeprav je v bistvu komplicirano zato, ker je kompleksno, pa skozi izboljševanje učinkovitosti iz kompliciranega počasno diše enostavno. Tako, kot ne bi tudi odnosi potekali. In jasno pa je, da je treba, če hočemo to narediti, tudi razviti dobro teorijo, proučevati odnose, kar pa ti več kot dobro izvajaš. Zato si tudi tukaj. Ja, mogoče čist, ker si zelo lepo to povedal, kako recimo za AEQ metodo bi jaz mogoče dodala tudi z našo relacijsko-družinsko terapijo na en podoben način. Prosim, želimo parom, tudi posameznikom, če pride zdaj sami pomagati, predstaviti oziroma skupaj z njimi priti do tega, da iz teh zakompliciranih odnosov, da razumejo, kje je ta kompleksnost in da v bistvu nekako na en drugačen način, z nekim drugačnim načinom delovanja začnejo spreminjati odnose, da postanejo bolj, bi rekla, obvladljivi pa zadovoljajoči. Ja. Da se nekako dobro počutijo ob partnerju. Da nas zadovoljijo. Tako. Ja, če nas ne zadovoljijo, pa pridemo v kronično nezadovoljenost.
To pa imamo pa anhedonijo, ne. Iz anhedonije pa hitro pa pridemo v depresijo, pa kako so se že tudi pred snemanjem pogovarjala na problem antidepresivov, o katerih bomo pa več povedala kasneje. Mislim, da za začetek, kako so se pogovarjala, bi bilo, sama si predlagala Tristana pa Izoldo. Ne? Tako, bi začela kar z enim zelo, zelo lepim srednjeveškim mitom o romantični zaljubljenosti, tako kot se nekako vsak od nas začne. In to je, pač ta mit nekako velja tudi za en začetek, kako se je v bistvu v naši zahodni kulturi začel poveličevati romantično zaljubljenost. Ker v bistvu to na nek način je v današnji družbi malo težava, ker se ta romantična zaljubljenost pretirano poveličuje na račun nekih odraslih ali pa bolj, bi rekla, zrelih odnosov, ki pa so še kaj več kot sam romantična zaljubljenost. Na začetku seveda je eden pokazatelj ali pa to, ali ta oseba prava zame ali ni neka romantična zaljubljenost, ampak potem bi se moramo tako, ne bi se pa potem nekam razvili naprej, ali pač se zaključi, pa pol spet se romantično zaljubiš v nekoga drugega. Tako da ta mit je gre nekako tako. Torej, Tristan se rodi v nekako zelo nesrečnih okoliščinah, oba starša zgodaj izgubi. Zakaj govorim že ta tragičen začetek, ker bova se midva tudi kasneje dotaknila travmatičnih izkušenj iz otroštva in njihovih vplivov na odrasle odnose. Torej, ta Tristan naš se rodi v malo teh nesrečnih okoliščinah in potem v času odraščanja pride na grad kralja Marka, ki je tudi istočasno njegov stric. Tam se izkaže kot zelo pogumnega, istočasno je tudi po drugi strani zelo nežen, umetniški, igra harfo in je pač vsestranski, en tak krasen mladenič, se zdi, in potem se ta njegov stric želi poročiti, ugotovi, da on potrebuje ženo in Tristan mu, da ne govorim čist cele do zgodbe, ker bi bila predolga, Tristan mu priporoči Izoldo Plavolaso, da ne bi se z njo poročil, da to bi bila pa neka prava žena, prava kraljica za njega, ki je hčerka kralja in kraljica iz sosednjega kraljestva. In pač potem kralj se seveda Tristanu zaupa in pošlje Tristana po to Izoldo Plavolaso, da bi jo pripeljal k njemu, da bi se ona dva poročila. No, in Tristan se odpravi tja, vse pripravijo in mati te Izolde je poleg tega, da je kraljica tudi čarovnica, da Izoldi en čarobni napoj, torej neko čarobno vino kot poročno darilo in ne pove, da je to čarobno vino, in da to vino, da bosta z kraljem spila to na poročno noč in se zaljubila. To je bila ideja te matere kraljice, ampak na poti nazaj v domovino sta Tristan in Izolda to vino po nesreči spila, ker nista vedela, da to ni namenjeno njim, ampak tam je pač bilo. No, in sta se seveda neskončno in nesmrtno zaljubila in se vrnila tja v kraljestvo k kralju. Izolda se je sicer s kraljem poročila, ampak ves čas sta ohranjala to njuno romanco. Nista mogla živeti drug brez drugega in pač dvorjani in vsi so že govorili kralju o tem, da se nekaj dogaja. No, kralj nazadnje to tudi sam ugotovil, jih izgnal. Nekaj časa sta živela v izgnanstvu, potem pa nekako jima je odpustil, Izolda se je vrnila k njemu, Tristan pa je šel v drugo deželo, sta se nekako ločila. No, v tem trenutku ločitve seveda je Izolda, pač nista se mogla čisto pozabiti, Izolda mu je dala še en prsten in rekla, da te bo vedno spominjal name. Torej, moj si, na nek način mu je dala vedeti, moj si še vedno. Poročila se z njim, ne? Nisem poročila z njim, ampak ja, na nek način tako, čustveno. In on je tudi potem odšel, spoznal tam neko drugo plemiško hči, ki je bila tudi Izolda. Zanimivo, Izolda Beloroka, ta je bila Izolda Plavolasa, ta druga je bila Izolda Beloroka, že ime nekako pove, bolj je bila zemeljska.
ta druga Izolda, Tristan se je z njo tudi poročil, ampak pač nekako ni čist tam prikazanega tega, da bi on njo čist zares prejel, a ne? Ker pač ni mogel pozabiti Izolde, v glavnem zgodba. Srce je bilo pri Izoldi Plavolasi, tako, in potem je v enem od bojev bil zelo ranjen in je, ko je pač na smrtni postelji že skoraj, a ne, je poslal ta prstan, poslal Izoldi Plavolasi, da bi jo še zadnjič videl, in je pač ta sel šel in je še naročil slu, če se boš vračal skupaj z njo, če se bo ona odločila priti mene pogledat, razobesi bela jadra, če ne pa črna, a ne, če je ne bo. Pa razobesi črna jadra, tako da bom jaz vedel, če prihaja, da bom pač... Kako papeža zbirajo, bel pa črn dim. Ja, to so zmer taki simboli, da že oddaleč vidiš, kaj se dogaja, a ne. Tako da potem je Izolda se je takoj odpravila k Tristanu, a ne, ampak za ta dogovor je slišala tudi ta njegova žena in je videla, da prihaja Izolda Beloroka, je slišala za ta njun dogovor s slom, a ne, in ko je videla, da Izolda prihaja, je šla k temu svojemu možu in se mu je zlagala in je rekla, črno jadro imajo razobešeno, in Tristan je umrl, preden je Izoldo videl. In potem tudi Izolda, ko je prišla do njega, torej ta Belolasa, ko je prišla do njega, je tudi ona zaradi žalosti, ker ga ni mogla videti, če pred smrtjo, tudi ona umrla. Tako da sta v bistvu oba umrla nesrečna, a ne? Pa sta v bistvu neizpolnjena ljubezen. Neizpolnjena ljubezen. In to je recimo en tak mit, ki so v srednjem veku, a ne, večina si predstavljamo v tistem času, kako so ljudje živeli in kakšni odnosi so bili in kakšni te zakoni so bili med ljudmi, a ne, so bili zelo nesrečni, zelo nesrečni zdaj, ker posplošujem, niso bili zelo nesrečni, pač so bili težki odnosi, ni bilo veliko časa in prostora za neko romantično zaljubljanje, ljubezen, a ne, so bili velikokrat bolj dogovorjeni, taki, ki so bili praktični, primerni, a ne, torej par je bil vedno ekonomska enota, torej da skupaj obdelujeta zemljo, da skupaj vzgajata otroke, a ne, da sta pač funkcionalna na nek način, in recimo nek tak mit je prišel čist fajn prav, kot neko, bi rekli, malo popestritev, a ne, da se v njem govori. Kontrast, a ne, romantične. So vedno ponovadi, ali pa miti so vedno kontrast dejanskega stanja, ne, se pravi, tisto, kar se v resnici dogaja, ljudje si pa želijo, da bi se dogajalo nekaj druga, ne, in pa ustvarijo take pravljice, pa mite, da jim je lažje. Tako, da jim je lažje, a ne? Dobijo upanje, da bo mogoče pa v prihodnosti nekom pa tako kot na lotu, ne. Pa ne pa pepelke, pa tako naprej, te razne pravljice. No, v glavnem, potem pa ta mit pa še vedno na nek način še danes živi, ampak v današnji družbi se pa kar nekako pričakuje, da neka taka romantična zaljubljenost je nekaj, kar pa je normalno in kar traja, a ne, in to se mi zdi mogoče, da lahko midva tudi tukaj malo izpostavlja, da v bistvu za nek odnos, v katerem lahko vsak od partnerjev zraste, napreduje in res nekaj naredi iz sebe, a ne, pa presega to romantično zaljubljenost. A ne, tako da... Ja, zdaj, če bi ta mit pogledal skozi oči, ne, bi videl, da dejansko ostajata skozi zaljubljena, skozi izven dosega in druga, ne. Nekdo jima vedno preprečuje, da bi imela čist močen odnos, ne. Zdaj tudi sem to omenila na začetku, da se je rodil v težkih okoliščinah, ne. Zdaj te okoliščine so bile pa, da je oče umrl že preden se je rodil, ne, mama je umrla pa kmalu po rojstvu, in tudi njegovo ime Tristan pomeni, da je žalosten, ne. In že samo ime so mu dali, ne, ta pa res nima sreče v življenju, bi rekel, ne. So ga že nekako. In zdaj, če pogledamo, kako ta njegova preteklost vpliva na njegovo
sedanjost, ne, je logično, da bi bil srečno zaljubljen in bi potem zaljubljenost spremenil v ljubezen, ne, in srečno življenje, ker ponovadi, če se ljubiš, ali pa če se ljubiš, če ljubiš ali si ljubljen, pa si srečen. Ne. Zdaj nekdo, ki mu je ime Tristan, da je žalosten, pa da je srečno ljubljen, že ne gre skupaj. Ne. Torej, mu je bilo že v zibko položeno, da bo njegovo življenje tragično. In pol seveda lahko tu gledamo, recimo Romeo pa Julija, en derivat. Podobna zgodba, pa takih, recimo, če gledamo Hollywood, pa tudi Bollywood, ne, indijski je takih zgodb malo morje. Ne. In dejansko te prideš do tega, da je dobro biti dolgotrajno zaljubljen in se meša zaljubljenost pa ljubezen. Ne. Ja, in v bistvu se mi zdi, da bolj je en občutek, da moraš biti. Da moraš biti in če nisi, potem s tem odnosom nekaj ne štima. Ne? Torej, moram jaz poiskati drugega partnera, očitno ta ni pravi. Zaljubljenost je minila, ne veš pa, da v bistvu je to najbolj normalno, da to mine in da dejansko v resnici bi skoraj rekli, bi mogel kombi čakati, da to mine. Ker se šele pol začne, ker se šele v bistvu po zaljubljenosti začne pravi odnos. Ker zaljubljenost sama je v bistvu zelo egoistična. Ker ti v bistvu v drugem vidiš en delček sebe, ti ne vidiš te osebe, saj vidiš njegove napake, pa te ne motijo, pa kakorkoli že, ampak dejansko si se zaljubil v tist, kar tebi manjka. V tist delček sebe. Ja. Govorimo skozi čustva, bi lahko, da je zaljubljenost bistveno bolj agresivno vedenje kot ljubljenje, ne? Da se ljubiš. Ja. Ko si zaljubljen, hočeš nekoga imeti, da je tvoj, posedovati, da je na nek način skoraj kot tvoja lastnina, ne? Da ti pripada in od njega seveda tudi zahtevaš, da se ti prepusti, da je tvoj. Če ni, je pa pride pa taka spet močna, agresivna čustva užaljenosti, razočaranosti, izdanosti, prevaranosti in podobno, ne, iz katerih se lahko razvija tudi močno sovraštvo, gnus, gnev, prezir, kar se dostikrat lahko tudi zgodi z tragičnimi posledicami, ki se močna posesivna zaljubljenost spremeni v, če ne boš moj, ne boš pa od nobenega, ne. Tako kot je recimo na koncu Izolda Beloroka ni hotela Tristana prepustiti. V bistvu tudi je malo tega tam. Ja, lagala mu je, ne, in pa je umrl zaradi tega, ker mogoče, če bi jo pa videl, bi mu dala pa smisel življenja, pa bi preživel. Sam pol ne bi bil več od Beloroke, ampak bi bil od Plavolase. Ne. Ko če gledamo Trojo, ne, pa Parisa, pa lepo Heleno, ne, in podobno. In tukaj je ta nepotrebnost, da se nekdo, ki je mlad pa zaljubljen, spremeni v nekaj, zdaj, ko si zaljubljen, več problemov narediš, kot pa urediš, ne? Ker nimaš realnega pogleda na svet. Ne? Ja, predvsem, če lahko malo nekaj dodam, ker v bistvu pri zaljubljenosti se zelo močno aktivira tudi hormonski sistem, v bistvu celo naše telo je, seveda se pravijo, ni kemije, velikokrat točno prav izraz, ker v bistvu zelo močno je aktiviran dopaminski oziroma nagrajevalni sistem v možganih z dopaminom, ki v bistvu je zelo zasvojitven, in če si ti zaljubljen, ti rabiš to osebo. Ti nujno rabiš to osebo. Odvisen si od nje, ko je ni, doživljaš zelo podobne občutke kot pri abstinenčni krizi, ker so isti možganski centri aktivirani, kot če bi recimo užival kokain. Je pri tem, koliko si ti zaljubljen. Tako da je to res ena taka nora obsesija lahko, seveda so tudi aktivirani še drugi hormoni, ampak recimo dopamin je eden izmed zelo močnih plus tega, da povzroča v telesu še eno tako ugodje, eno vzhičenost, pa vse te, ki si rekel, zelo močna čustva. Agresivna.
agresivna, močno agresivna čustva, no, če s tem jezikom rečemo, a ne. In je pač tako, zato tudi ljudje ne spijo. So, recimo, dopamin tudi to povzroči, da si zelo fiksiran na eno osebo, ker recimo romantična zaljubljenost je v bistvu usmerjena na eno osebo. Ti ne moreš biti romantično zaljubljen v dve osebi. Lahko so ti spolno privlačni, teh je lahko več ljudi naenkrat. Zaljubljenost je pa v bistvu je pa v bistvu ta romantična ljubezen usmerjena res na eno določeno osebo, in tudi takrat veš, da recimo zdaj si pa zaljubljen, zdaj pa je to, ker recimo se začne, kako bi rekla, ta fiksacija na to osebo pojavljati na način, da recimo vidiš njen avto in si že vznemirjen, vidiš tale, ne vem, ta kolo, ki ga on vozi, je pač totalno drugačen, čudovit, takrat že veš, to je to. Idealiziraš, ne? Idealiziraš in zelo specificiraš na določeno osebo, Zdaj, če čisto iz fizioloških vidika pogledava, ki govorijo tudi o tem prenosu DNA-ja, recimo, če bi rekli sam poželenje oziroma spolna slak je tudi zelo del tega romantične zaljubljenosti, je recimo pri tem sam gre za imeti potomce, reprodukcija, pač širiš svoj DNA po svetu. Tako. Pri tem drugem, torej to attachment, torej da si navezanost, tu je pol tretja, sem hotela reči attraction. Bolj imam v glavi se upravičujem malo za te angleške izraze, v glavnem to privlačnost, ki pa je do določene osebe, gre pa že zelo specifično tudi fiziološko, če gledamo za to, da boš ti lahko s tem partnerjem, tem otrokom omogočil vsaj par let, ta razvoj, da se bodo lahko oni v nekem odnosu razvili, ker pač za razvoj otroka sta potrebna oba, oče in mati, Zelo težko en sam, Sploh v preteklosti je bilo to še veliko bolj pomembno, ker ženska sama z otrokom je zelo težko preživela. Tako da zdaj pač sicer se to tudi veliko lažje, ampak vseeno je ostal ta naš mehanizem v telesu, Plus seveda se aktivira to, kar sem tretja rekla, navezanost oziroma ta attachment po angleško, se tudi že v času romantične zaljubljenosti začne aktivirati, torej drugi hormoni, oksitocin in tako naprej. Ampak to sem hotela dodati predvsem na to, kar si rekel, ta agresivna čustva, ta obsesija, koliko je res tega zelo velika, pri tej romantični zaljubljenosti. Gledalci bi tudi upozoril, da ne si to, kar si razlagala o dopaminu, da si ne to zapomnijo, ker bomo pa kasneje pogovarjala se o tem, zakaj je danes manj zaljubljenosti, zakaj je danes tudi zaljubljenost redkejša, ni tako močna, danes vedno manj ljudi sliši, kak trava raste. Vse manj mladih. In bomo pa tudi prišla, zakaj do tega pride, da si ta del zapomnijo ali pa si ga še enkrat pogledajo, če so preslišali, kako stanje zaljubljenosti vpliva na možgansko kemijo. In pa če se vrnemo na ta del reprodukcije pa DNK-ja, je seveda tukaj ena od največjih najbolj pomembnih delov odnosa med žensko pa med moškim je glih ta, da pri človeški vrsti je samec, se pravi moški, ima zelo visok, tako imenovano starševsko investicijo v otroka. Ker načeloma se pri živalskih vrstah delijo na vrste, kjer je vložek samca v potomce nizek, ali pa take, kjer je visok. In zdaj pri človeku je interes moškega, govorim praviloma, ne vedno, ampak praviloma, oziroma normalno bi bilo, če bi bil interes moškega, da sodeluje in da pomaga, da skrbi za svoje potomce, sicer ne na isti način kot ženska, ampak da jih oskrbuje z hrano, z varnostjo, z podobnimi stvarmi, je pri moškem to zelo visoko in seveda je tam tudi pol interes žensk
bil tak, da so si izbrale take moške, ki so bili pripravljeni investirati v potomce. Ker da sama ženska, sploh prej v recimo bolj nerazvitem okolju, sama otroka ne bi mogla preživeti, torej je bilo odvisno od tega, ali bo moški hotel investirati svoj čas, svojo energijo, svoje resurse, pa jih vlagal v svojo družino, se pravi, da bo s tem otroku povečal verjetnost preživetja. Ne? In taki moški so bili pa za ženske bolj privlačni, kot pa tisti, ki niso. Ne? In tukaj lahko spet gledava Tristana pa Izoldo Plavolaso, ne? Ker nista imela otrok. Ne? Ja, sploh ni bilo še, to sploh še ni prišlo na vrsto. Ja, niti ni mogel, ne. Ne vem, pa je imel pa z Beloroko, ki je otrok? Ne, nič ni imel otrok. In če pa pogledamo skozi IQ, kakšne je imel izkušnjo, da dejansko je rojstvo otroka ubilo njegova oba starša, ne. Je pa on sam na podzavestni ravni, je mu sistem rekel, ti, če boš imel otroke, verjetnost, da boš umrl tako kot tvoj oče, zelo visoka, in je pa logično, da bi, recimo, če bi za IQ-jem analizirali tam, bi rekli, da je pa podzavestno zbral tako žensko, s katero je bila verjetnost, da bo imel otroke, minimalna. In tudi tisto vino, ki ste ga spila, ni bilo slučajno, ker itak se to že veš, da v IQ-ju nič ne jemljamo kot slučajno, in tudi ta vin, ki sta ga ona dva po pomoti spila, zavestno je bila pomota. Genetsko, telesno, podzavestno je pa bil to jasni interes, ker on, če se je zaljubil v tako žensko, ki ne more biti njegova, ne, ker je bilo jasno, da ne. Zdaj teh verzij, teh mita je menda par tisoč, ne. In pa v eni je tudi, da je Mark, njegov ta stric, da ga je v bistvu naročil, da ga ne ubijajo, ne. Podobno kot recimo pri kakih drugih pravljicah in tako naprej. Ampak isti sistem, ni hotel, ni mogel, želel si je, zavestno si je izjemno želel biti z njo, in zdaj se lahko špekuliramo, ali mu je bila toliko privlačna, da se v njo zaljubil zaradi tega, da ne bi, ker je bila nedostopna, oziroma ne bi mogla mu omogočiti, da bi on postal oče, in na ta način se je izognil ponavljanju očetove usode, sprav podoben, ki imate, kjer ga te stvari zanimajo, ta Ojdip, mito, grška tragedija o Ojdipu, ker je oče hotel preprečiti, da se mu usoda zgodi, tako da je sina ubil, ne. Da ubiti, sem ga pol ni, pa je pol seveda tudi usodo dobil. Točno tak, kar sem mu rekla, ne. In je tukaj pol, lahko vidimo, ker ko delam s strankami, sploh na odnosih, je pa takih relacij, kot je ta mit, kakor hočeš, ne. Sam so zelo različne. Ali se recimo ženska zaljubi v moškega, ki je neploden, ne, pa ve, da je tak, in zdaj po genetsko, telesni, nagonski, pod genetsko, telesno nagonskem vplivu bi mogel tak moški biti za njo nezanimiv, ne? In bi jo njeno telo odneslo do druga moškega, ki pa je, ne, sposoben imeti otroke, ampak ostane z njim, in pa ko jo začne spraševati o tem, kako je imelo otroštvo, kak je bil odnos med očetom pa mamo, in tako vidiš, da dejansko je kot otrok živelo v takem okolju, da ga ne bi privoščila več nobenem drugem človeku. In dostikrat to dobesedno rečejo, in pa se vprašaš, saj pa očitno nima interesa biti mati. In pa logično ta odločitev, ki jo je zbrala, pa postane logična, in tako kot tukaj, ne. Tristanom pa Plavolaso Izoldo, ne. Ja, super, ne, točno to, vse mogoče to izhodišče pa za naprej razmišljaka, ne, kako si v bistvu mi zbiramo partnerje, ne, kako v bistvu, v koga se zaljubimo, ne, glede na to, da falling in love, mislim spet angleški izraz, ki ga uporabim tukaj, se mi zdi toliko fajn, ker v bistvu dobesedno padeš noter v luknjo. Prav nekaj, kar je izven zavestnega. Ja, izven zavestnega, ne, v bistvu, tako ti praviš po IQ metodi, razložiš to lepo, ne, kako v bistvu naše telo zbere, in dobesedno naše telo zbere, ampak zdaj, če bi še mogoče malo iz tega psihološkega vidika pogledala, ne, kako v bistvu in zakaj,
na kakšen način si izberemo, ne? Tako ena zelo dobra zgodba obstaja, resnična zgodba, pač o tem, recimo, kako ne moreš preslepiti telesa, ne moreš preslepiti, a ne, recimo, če bi obstajal nek napoj za to, da se nekdo vate zaljubi, a ne, kako ne gre, a ne, in sicer torej, v ekipi študentov, ki so pač študirali to zaljubljenost in to, a ne, je bil en študent, ki pač je to znanje si želel izkoristiti sebi v prid, in sicer, če želiš, da se nekdo zaljubi vate, mora biti veliko dopamina, a ne. Torej, dopamin pa dobiš tako, da počneš nekaj novega, vznemirljivega, razburljivega, a ne, in takrat je veliko več možnosti, če so ti možganski centri aktivirani, da se nekdo zaljubi vate. No, in on je pač bil tam v eno kolegico zelo zaljubljen in si je zamislil, da bo pa on to pač poskusil, da se bo ona zaljubila nazaj v njega. In sta bila tam na Kitajskem, mislim, da v Pekingu, in jo je peljal na izlet, torej greva z rikšami po mestu in je bilo tako cel dan zelo razburljivo, seveda tisti promet in rikše in tako, in seveda ona je bila čisto navdušena in polna dopamina, a ne, pa sta se nazaj pripeljala v hotelu in je rekla, koliko je bilo tole danes dobro, pa si ti videl, koliko je bil luškan tale šofer rikše. V bistvu, saj je bil simpatičen nekdo, ampak ne on, tako da ne moreš preslepiti. Tiska v bistvu rešuje probleme, ne? Ja. To je bil po tem primeru take rikšo vleko, ne? Ok, lahko tako rečemo, tako rešuje probleme, pač, a ne, ampak po drugi strani pa tudi, če rečemo, zaljubiš se v nekoga, ki je podobnega statusa, podobna razgledanost, inteligenca, karkoli že, več možnosti, a ne, ampak imaš celo sobo teh ljudi. Kako se tvoje telo točno za enega odloči? Kaj je tisto, ki ga vodi? Ja, v bistvu iz vidika DNK-ja je to, da ima dovolj nasproten imunski sistem. Zanimivo. Ker če otrok dobi eno izkušnjo ali pa eno strukturo pa funkcijo delovanja imunskega sistema od mame, ki je takšna, od očeta pa čim bolj drugačno, ima pa večjo verjetnost, da bo našel kvaliteten odgovor imunskega sistema na več različnih okužb ali pa teh, recimo, bacilov, virusov, patogenov, ne. Bolj, ko sta si pa imunska sistema blizu, recimo, če gremo v ekstrem, je incest, ne, sta brat pa sestra, oče pa mama, otroka, ne, je pa njun imunski sistem tako podoben, da pa pride pa do teh različnih popačitev in tudi sami, ali pa še bolj podoben je imunski sistem med mamo pa sinom, ali pa med očetom pa hčerjo, ne. In imamo prav v globokem delu limbičnega dela živčnega sistema tako imenovan incestni center proti incestu, ki deluje tako, da začne vonj sina, ko spolno dozori materi smrdeti. Predtem ji diši, se pravi, ko, ne vem, ko je star, ne vem, 5, 6, 7, 8, 9 let, pa ko daje prat njegova oblačila, pa povoha njegov pulover, je tako, ko diši. Ko pa spolno dozori, da začne proizvajati semensko tekočino, pa se pa njegov vonj spremeni in začne njegov pulover pa smrdeti. In na en podoben način je pri očetu pa hčeri, ne. In zdaj bolj, ko je imunski sistem pri, recimo, moškem drugačen od tistega, ki ga ima ženska, bolj je z tega vidika privlačen. In to je seveda en od držljajev, ki prihaja gor iz telesa v možgane. In seveda pa od spodaj vpliva na našo zavest, da nam je nekdo bolj ali pa manj privlačen, ne. Seveda pa pridejo pa še druge stvari. In da, tako kot si rekla, ta zgodba z tem voznikom rikše, ne, je pa, da žensko, čist logično, bolj za žensko je dolgoročno gledano bolj uporaben moški, ki se znajde v nevarnih situacijah, ker je verjetnost, da bo omogočil
preživetje nje pa otroka v tem primeru večja. Ne? In zato je pri ženskah dva različna sistema imamo. Moški izločamo vazopresin, ženske pa oksitocin. Zdaj, oksitocin je nadgradnja vazopresina. Zdaj, ženske uporabljajo že ta, recimo, izboljšan nevrotransmiter, moški smo pa še zmeraj na onem, recimo, en model nazaj, starejšem. Ampak zdaj, ključna razlika med enim in med drugim je pa ta, da vazopresin se izloča, ko nam nekaj pomaga reševati problem. Med tem, ko rešujemo problem. Se pravi, ta vozač rikše je bil poln vazopresina, ki je mogel razmišljati. Nekaj zdaj, više, ko je pa koncentracija vazopresina, več je dopamina. In dopamin je pa ta kemikalija, ki nam omogoča, da iščemo rešitev za problem, da dobimo tisto, kar hočemo. In zdaj, višji ko ima on vazopresin, več ima dopamina, boljši je v reševanju problemov, več ima energije, bolj je zbran, bolj mu dela leva možganska polovica, vid, lahko se osredotoči na eno stvar, da jo ulovi ali pa uredi. In bolj, ko mu nekdo ali nekaj, pri moškem je to ponovadi nekaj, orodje, nek stroj, lahko tudi seveda drug človek, ki, sprav, njegov kolega v ekipi, recimo vojak, partner v patrulji ali pa sodelavc v firmi, recimo s katerim delata. In zdaj bolj, ko je orodje, stroj ali oseba učinkovita pri pomoči reševanja problemov, več se mu izloči vazopresina povezanega s to osebo ali s tem predmetom. In vazopresin ima pri moškem isto funkcijo privlačnosti kot oksitocin pri ženski. In se pa moški na to, na orodje, na bormašino, na televizijo, na avto, na kolo naveže, ampak samo, če mu, ali pa na osebo, če mu to olajšuje reševanje problemov. Če mu pa nekdo nekaj otežuje reševanje problemov, pa se mu pa seveda poveča izločanje adrenalina pa kortisola. In pa razvija odpor do tega. In zdaj, če imate, to vsak moški bo vedel, ne? Če recimo avto je uporaben, pa dela to, za kar ga kupaš, pa ti rešuje ali pa pomaga reševati probleme. Zdaj, kakršnokoli problem. Tudi to, da si kupiš recimo avto, da boš bolj privlačen za ženske, da te bojo večkrat pogledali. Če si v tem avtu, se boš ti na ta avto bolj navezal, kot če bo tak avto, da bojo stran pogledali, ko se boš njim pelil. Pa boš ta avto zasovražil in ga boš pa hotel zamenjati, če pa bo naredil tisto, za kar ga si kupil, boš pa z avtom zadovoljen in ga boš pa še bolj pucal, še bolj rihtal, v njega se bo zaljubil. Če greš bolj v ekstrem. Ne? In boš pa recimo za njega lahko skrbel boljš kot za ženo ali pa za otroke in bo avto skozi rihtan, hiša pa ne, ali pa garaža bo najlepš pospravljen prostor v celi hiši, ker je avto tam noter. Ne? Zdaj, če lahko to se mi zdi tako ključno in pomembno, ker točno to vazopresin, kar si omenil, je pa tudi hormon, ki pri moških povzroči, da ostanejo v odnosu. In tudi, ko so delali raziskave na nekih miškah, ne vem točno, kako se jim že reče, ki so v bistvu vse življenje skupaj z enim partnerjem, so poskušali odkriti, kaj tisto je, kaj tisto, kar jih drži. In je bilo točno to vazopresin pri samcih, da so ostali zvesti tej eni samici. Tako da sem to, da še malo dodam zraven. Pri ženskah je pa oksitocin. Ženske imajo veliko več oksitocina, pa veliko več teh receptorjev za oksitocin, moški, in to v desni možganski polobli, moški imamo pa več receptorjev za vazopresin v levi. Oksitocin je pa pri nas manj močen in manj pomemben. Razlika med oksitocinom pa med vazopresinom je pa ta, da se oksitocin
izloča potem, ko je problem rešen, ne ko se problem rešuje. In zdaj, zato imajo ženske rajš moške, ki jim pomagajo rešiti problem ali pa rešijo problem namesto njih, ne pa, da morajo one reševati probleme. Zdaj, če gledamo, zakaj je tako, je popolnoma logično otrok. Ne? Če gledamo dojenčka, ali dojenček rešuje probleme ali jih ustvarja. Ne? Zdaj, če bi ženska imela vazopresin, tako kot moški, bi bil otrok neuporaben, bi bil neprivlačen in ga ne bi hotela biti z njim, tako kot moški noče imeti bormašino, ki ne dela dobro, jo bo zamenil, pa bo kupil drugo, čeprav bo ženska rekla, pa je narobe s to, pa ne razumeš ti, moram imeti tuno, ker ta ni dobra. Zdaj, če bi na tak način imela ženska tak odnos do otroka, kot recimo moški do nekega stroja, naprave, urodja, pač karkoli že je, bi seveda otroci pomrli. In mora pa ženska imeti drugačno kemijo, da ostane z otrokom, tudi ko je otrok za njo dejansko povzroča probleme, ne pa da jih odpravlja. Moški ima pa seveda drugo logiko, zato so tudi moškim otroci sploh na začetku manj privlačni, ker probleme ustvarjajo, namesto da bi jih reševali. Ko pa otrok postaja večji, pa postaja bolj uporaben, se pa lahko tudi bond med očetom pa med sinom ali pa hčerko poveča. In seveda zdaj, če to vemo, lahko bistveno bolj razumemo, kakšna je razlika med moškim in med žensko in tudi kakšna je največja verjetnost, da, ko si to zgodbo uporablja, če bi on vozil rikšo, ta študent, pa bi njej bilo še zmeraj tako dobro. Samo seveda to bi bilo pa malo verjetno, ker nima izkušenj, ampak bi zaradi neizkušenosti, ko rikso voziti po Pekingu, verjetno prej jo spravil v še večje probleme. Še večja nevarnost, pa ne bi bilo to in pa se sploh ne bi zaljubila v njega. In bi on jo mogel spraviti v tako situacijo, ker bi ona iskala rešitev ali rešitelja, on bi pa bil sposoben to rešiti s tistim pač, kar zna. Ali zmore. In pa bi ona, ker bi bila najprej v močnem kortisolu, se pravi strahu, stresu, in pa bi on prišel kot vitez na belem konju in bi ubil zmaja in pa bi ona začutila, zdaj pa zmaja ni več, bi se kortisol, pa adrenalin, pa inzulin, to bi se spustili in pa bi oksitocin, gor in pa bi ona kemično njega začutila kot ta je pa tista prav. In pa bi se ona zaljubila v njega. Zdaj, pri moških je pa drugače. Moški se pa zaljubijo ali pa ostanejo zaljubljeni v žensko, ki pomaga moškemu, da probleme lažje rešuje. Če pa ženska moškem povzroča probleme, pa je pa isto kot z bormašino. Pa zamenjam. Ja, in to ženske prosim, da si zapomnite pa uporabite v praksi. Mogoče še malo čisto na to temo, ker smo zdaj pri teh hormonih, pa ta uporabnost, pa kako, se mi zdi zelo pomembno tudi en tak vidik tudi te, že v začetnih teh romantične zaljubljenosti in vse to, ker velikokrat žensk, recimo oksitocin, kdaj se oksitocin zelo, zelo močno sprošča tudi spolni odnos, še posebej, če pride do orgazma sploh, in kako drugače deluje v moškem in v ženski, Recimo pri ženski se sprosti in se še ojača in ženska se počuti veliko bolj povezana z moškim in bi želela graditi z njim odnos naprej in je pač zelo, zelo predana njemu. Če jo zadovolji. V redu, če jo zadovolji. Ker mora problem rešiti. Če pa nezadovoljena, pa je pa problem ustvari, pa oksitocina ni. Ampak druga, ki mi zdi še večja težava pri tem je, da ženske iz tega svojega vidika ali pa mlade dekleta iz tega svojega vidika razmišljanja mislijo, da moški na podoben način funkcionirajo, je pa zelo, zelo drugače. Je pa dejansko pri njih ta oksitocin, v bistvu, ki je ta kadling, v bistvu hormon, ki se sproža tudi pri stiskanju, poljubljanju in tako naprej, se pa v bistvu, ko moški doživi orgazem, pa njemu testosteron zelo naraste in v bistvu ubije ta oksitocin in dejansko
pol ti rečeš temu, bi bila ženska za njega neuporabna. On je doživel svoje, ne rabim jo več. In je veliko enih razočaranj zaradi tega nepoznavanja, nerazumevanja. Moški v bistvu ta oksitocin tudi, poleg vazopresina, tudi on ga ima, se mu ustvarja v telesu, pa ob tem, kar si rekel že, ko on poskrbi za nekaj, ko on organizira, ko se on angažira, ko začne vlagati svoj čas in energijo v to, da je žensko, ne vem, jo povabi nekam, jo kaj organizira, reši nek problem in tako naprej. Šele takrat njemu se ustvarja ta, bi rekla, odnosni vidik, in mu pada testosterona. In tudi recimo, ko so delali raziskave moški, ki imajo otroke, ali pa ko so v nekem odnosu, imajo nižji nivo testosterona kot moški, ki nimajo odnosov in tako naprej. In so tudi pač pol manj odnosni zaradi tega, tako na nek način. Ja, ker tukaj je še to, ko se dvigne oksitocin, se zmanjša mišična napetost. Je človek, tako moški, kot ženska, kot moški se bolj sprosti. Zdaj dobimo kaj? Dobimo moškega, ki je bolj sproščen, pa ima več testosterona. Testosteron pa povečuje agresijo. In pol, če ima ženska slabe izkušnje z moško agresijo, z očetovo ali pa s kimi drugimi moškimi, od učiteljev do trenerjev, ni važno. Ne v spolnosti, ampak tako. Ja, če ima v spolnosti, pa itak. Ženska začne, pa če tem moškemu, s katerim je blizu, se pravi, takrat sta seveda čist blizu, in če da on vedno manj se kontrolira, pa vedno več ima testosterona / agresije, pa začne ona čutiti v sebi kaj? Strah pred tem moškim in na telesni, podzavestni ravni začne ta strah projicirati proti njem in on ta strah začuti in se podzavest od nje odmakne. In pa se noče več objemati pa ljubkovati zaradi tega, ker čuti, da se ga ona vedno bolj boji. Po drugi strani pa on tudi vedno bolj čuti, da je vedno bolj agresiven in se pa začne tudi on, recimo tem bati, da ne bo bil pregrob, preagresiven, da ne bo ženski škodoval, ker pa seveda, če ti pa žensko, ki ima visoko oksitocin, poškoduješ na tak ali pa drugačen način, pride pa do zelo močne zamere oziroma zelo močnega razočaranja, ki pa seveda negativno vpliva na medsebojni odnos za dolg časa naprej. Ja. Ta del, še. Ja, v glavnem pol tako, če nekako rečeva, pol v bistvu ta romantična zaljubljenost, nekaj časa traja z vsemi temi hormoni, a ja, še en zelo zanimiv podatek se mi zdi, tako serotonin se tudi zelo zniža v romantični zaljubljenosti in zato so pač tudi različne obsesivne misli pojavljajo, potem se spet poviša kasneje, tako da naše telo je v celoti pripravljeno za nek odnos, in pol pa počas iz tega bi rekla, kar sva prej na začetku mogoče omenila, malo bolj egoističnega odnosa, ko sem sam jaz pomemben, kako jaz čutim, kaj se z mano jaz potrebujem in tako naprej, pa počas te hormoni oziroma vse te kemične reakcije v telesu počas začnejo malo spuščati. Popuščati, ni več toliko dopamina, se pravi, serotonin se poveča spet malo, testosteron se pri moških spet malo dvigne, ker se v času zaljubljenosti spusti, pri ženskah se pa spusti malo, ker se malo poveča v času zaljubljenosti, No, in takrat pa mi dejansko pridemo do tiste točke, ko lahko rečemo, da zdaj bomo pa videli, ali bo iz tega odnosa kaj nastalo ali ne, ali se bo ta odnos, ali bo ta odnos se začel, ali se bo sploh začel, in takrat, ja, bi rekla... Vrt smo preštihali, zdaj treba nekaj posaditi. Ja, in mogoče je to v bistvu ena tista nevarnost v današnji družbi, ne toliko kako recimo te različne aplikacije spletne za iskanje partnerjev delujejo na nas, ne toliko, kad sem se nekaj časa zelo spraševala o tem, a pol se sploh še zaljubijo, ali kako zdaj to, ampak v bistvu sploh ni to težava, ker zaljubimo se zmeri, ker to so pradavni možgani, ki se zaljubijo in ki iščemo partnerje. Bolj je težava in tudi, ko so mi pol to mladi povedali, je to, da imaš toliko izbire, ali ti samo po telefonu scrollaš, niti ne rabiš ven iz hiše iti, vsaki minuti imaš nekoga drugega, Zdaj, ko ta romantična zaljubljenost mine,
a se boš potrudil pa gradil odnos, ali boš rajš poiskal nekoga drugega, ker očitno to ni to. In če nas zdaj mediji učijo, da je pa romantična zaljubljenost nekaj, kar pa je absolutno in nujno in nikoli ne ugasne, ampak film se konča v eni točki. Ja. Ne vem, Romeo in Julija sta tudi umrla, preden sta začela razvijati odnos. Saj ne vemo, kako bi ona dva funkcionirala. Rekli so, živela sta srečno do konca svojih dni, v pravljicah. Ja, in je v bistvu tukaj pa se tisti moment zgodi, ali se boš odločil, v bistvu gre pa za eno odločitev. A si se ti odločil za to osebo ali ne? In za eno vztrajnost. A boš ti vsak jutr se zbudil in si rekel, zaradi sebe želim biti jaz to osebo. Ne zato, ker je ona fajn, pa zato, ker je on tak, ampak a sem jaz tak, ki želim biti tukaj. Tam se pa pol začne tisti pravi odnos. Tam pa pride ven vse tisto, kar se je prej v zaljubljenosti fajn na nek način skrila. In če mi malo še iz tega psihološkega vidika pogledamo, zakaj ti si rekel imunski sistem drugačen, iz psihološkega vidika. Klet, ja. Imamo pa še prvi, drugi, tretji nadstropje, tam so pa še druge. Ja, v bistvu pa se zaljubimo se v bi rekla, odcepljeni del sebe. Ampak ne sam v smislu, nisem mogla imeti z očetom odnosa oziroma sin z mamo, ampak dejansko z nekimi potlačenimi deli sebe, ki jih kot otroci smo, doživeli zavrnitev, razočaranje, nesprejemanje, kakorkoli že, nisem dovolj dober, nisem karkoli, in smo to na nek način zelo potlačili in zdaj v partnerju to prepoznamo, nezavedno seveda, vse gre to nezavedno in zdaj, ko zaljubljenost mine, se začne to v odnosu kazati. Vse to ven pride. In v bistvu je, bi rekla, mogoče, ne vem, če lahko rečem glih tragika, ampak mal bolj neprijeten del tega celotnega procesa je točno ta moment, ko v bistvu se ta travma v tem intimnem partnerskem odnosu ponovi. Torej, otroška travma se more ponoviti, ker drugače ne moreš videti. Ni pa nujno, da jo vidiš, če se ponovi. Ja, ni pa nujno, lahko jo sam ponavljaš. Lahko jo sam ponavljaš, pa ne veš. Travmo, jo sam ponavljaš in si skozi zapuščen, in si skozi sam, in si skozi tako naprej in tako nazaj. Ampak je pa to tista možnost, v bistvu, da lahko zrasteš ven iz tega, kar nosiš v sebi, kar te na nek način zaznamovali ali pa kar si moral potlačiti v podzavest, da boš pa ti v tem odnosu, bi pa ti lahko na nek način to razrešil. Tako da v bistvu je to zelo nekaj zelo, bi rekla, ta romantična zaljubljenost, zelo nekaj pozitivnega, ker ti pomaga tvoje telo, da najdeš točno osebo, s katero ti lahko na nek način najprej malo tragično ponoviš preteklo travmo, potem pa lahko tudi eno odločitev pri sebi sprejmeš in z tega zrasteš in dejansko ustvariš nekaj novega. Ja. Zdaj, če gremo še bolj v to, kaj zaljubljenost je v bistvu, pa kaj se pa zgodi pri ljubezni, je pomemben tisti del, ko si razlagala, da se serotonin zniža, dopamin ostane visok. Zdaj, ker ga zanima več o tem, bi mu priporočil, da si pogleda podcast, ki sem ga pri Sensi posnel o depresiji. Je tudi na Ajku kanalu, tam bolj govorim globje o dogajanju s serotoninom pa dopaminom. In tukaj imamo isto, lahko rečemo, ko gremo v zaljubljenost, gremo v neke vrste manijo. Se nam to vse dvigne zelo gor. In prej ali slej, vsaka manija pelje v iluzijo, ker imaš nerealen odnos do sedanjosti, ne zaveda se, kdo si, kje si, s kom si, kaj se dogaja. Zaradi tega, ker ti čelni režnji so manj aktivni zaradi takega ravnovesja med serotoninom pa dopaminom. Ne vidiš v prihodnost, oziroma prihodnost vidiš popačeno, idealizirano. In osnoven princip, v katerem Ajko deluje, je, da iluzija se prej ali slej sesuje v depresijo. Zdaj, depresija pa, ko je serotonina
manj, ne? To si rekla, ko se zaljubljenost končuje in zdaj pa glih ta čustvena zrelost osebe, kakšno ima preden se zaljubi, ne? To je govorim iz Ajko vidika. Pomembna, kako bo prenesla to neizogibno, nujno depresijo, ki nastane v prehodu iz zaljubljenosti v ljubezen. Ne? Zdaj, ker ljudje, ki nimajo dovolj visoko čustveno zrelost za tak način delovanja, kot je danes, pol pride pa do tistega, kar si rekla na teh spletnih aplikacijah, da iz to depresijo, ki je normalen del procesa prehoda iz zaljubljenosti v ljubezen in da se spustiš iz oblakov na realna tla, kar pomeni, da greš v spuščanje dol, kar pomeni, da greš v depresijo. In potem v bistvu lahko to osebo začneš gledati postopoma z bolj realnimi očmi, vidiš tudi kakšne ima napake, ne da idealiziraš tisto, v čem je dober, poveličuješ, tisto, v čem je slab ali pa nedober, ignoriraš, ne? Ampak pa v bistvu začneš ga gledati vedno bolj z realnimi očmi, kar je pa seveda, lahko rečemo, streznitev. Zdaj, koliko hitro se to zgodi, je spet stvar posameznih okoliščin. In vsaka dejansko, če gledamo ta proces zaljubljenosti in pa vračanje v ljubezen, gre skozi to krivuljo, da greš najprej v manijo, ne? Ali pa da si v afektu, pa se moraš pa spustiti dol in greš skozi depresijo. Je za vprašanje, koliko to razumeš, pa koliko to preneseš, ali ostaneš, ali ljubiš pol, ali pa greš, ali pa poiščeš drugo osebo, s katero poskušaš doživeti ponovno tak dopaminski šus, ki si spet zaljubljen. Ja. In to se mi zdi zelo pomembno, da razumemo, da to v bistvu so zelo nezavedni procesi. Ne? Ja, avtomatika je. V bistvu zelo, se mi zdi, da tako nekaj v tebi ti govori, ne vem, če je to čista prava oseba, mogoče pa ne morem se kar odločati, a ne, in ni to tako. Kaj je drugačen, kaj je bil, ko si bil zaljubljen, ne? Ja, ni to tako, kakor, brez veze, zdaj pa ni več tega, bom pa jaz nekaj drugega. Ampak je to zelo tako en tak nezaveden proces, ki v bistvu je na nek način, bi rekel, v možganih se zdi zelo logičen. Si res, ne smeš kar se, moraš biti previden in dejansko je zdaj obdobje tega, da imajo veliko različnih partnerjev, veliko razmišljajo, preizkušajo in se pol, ne vem, po letih in letih mogoče pa odločijo za enega. Tako da to sigurno je en trend, ki je med mladimi dosti pogosta. Ampak pol, ko se odločaš, pa s tistim, ki je takrat tam, čisto identične stvari predeluješ, kot bi jih najbrž s tem prvim. Ja, ker danes ni več enega pomembnega vpliva, ki je včasih bil tisti, ki je najbolj vplival na neko zvezo med moškim in ženskim, to je okolje, pritisk okolja, ki danes realno, kratkoročno gledano, lahko moški živi sam, ženska živi sama, ni nobenega, na prvi pogled ni nobenega problema, oziroma dostikrat je glih, ki ni treba iti v partnerski odnos, pri katerem, ko enkrat se zaljubljenost konča, gre ta v dejansko učenje in vpliv drug na drugega, da se vsak spremeni v drugačno osebo, da bolj pašeta skupaj. Ker vidita, tu imaš v redu, tu nimaš v redu, in pa bi mogel vsak nekaj spremeniti pri sebi, da se oblikujeta, ker nista več toliko mehka. Ja, vem, ampak običajno je tako, ženska čaka, da bo moški se spremenil, moški pa čaka, da so ženska, ne? Ja, ker ko si zaljubljen, imaš veliko vazopresina pri moškem ali pa oksitocina pri ženski, imaš manjšo mišično napetost in si bolj mehek. Bolj ko si mehek, bolj si prilagodljiv, bolj se lahko manj te moti, da ima partner nek oster rob ali pa recimo napako, ker se pač okrog njega se uviješ in je sam dosti, da si blizu njega in druga te sploh ne briga. Ko pa postopoma začne to, kar more, po parih mesecih odvisno, začne upadati ta raven teh hormonov, postaješ pa bolj trd.
In seveda bolj, ko si trd, težji, se prilagajaš drugi strani in pol je zdaj pa tako, kot praviš, ne? Ali boš ti pri sebi dojel, kje si neprimeren, pa bo druga stran dojela pri sebi, kje je ona neprimerna in pa se bo ta vsak malo pohubljala, malo porihtala, preoblikovala, da bo ta, tako kot pri Tetrisu, da bolj paše noter, da ni tistih špranov vmes, ne, in pa lažje rešuje ta problem, ne. Je pa seveda logično tudi to, da če imaš možnost biti kar naprej zaljubljen, to, kar danes se da, ne, pa na eni strani imaš, ali ne grem v dosti zahteven pa pogosto neprijeten proces ljubiti, kar pomeni se opazovati, razmišljati, kdo sem, kakšen sem, kak se vedem v določeni situaciji, da uporabljaš tistih 5 AIQ korakov za izboljšanje odnosov, ne, ali ti je ta oseba pomembna, ali se do nje vedeš odgovorno, ali lahko zaupaš, ali si z njo v odnosu učinkovit, ne, ali je bolj enostavno najde druga, ne, možnosti najdeti je tako kot če greš v trgovino, zakaj bi skozi jogurt jedel, če jih imaš toliko različnih, ne. Sam pa začne se skupaj izgubljati učinek na tvoj dopaminski sistem, ne, in vsaka naslednja zaljubljenost je manj močna in pol v bistvu pride do te dopaminske izgorelosti, ne. Ja, ali pa ne, zdaj še razmišljam, mogoče pol, ko te spet zadane bolj, a ne, tisti je pa pol običajno prinaša sabo še večje težave, a ne. Pretiravati moraš vedno bolj. Če hočeš enak, če pri dopaminu je višji kot dopamin, manj rukne, ne. In pol moraš pogruntati pri naslednji zvezi, da bo še malo bolj divja, pa še malo bolj adrenalinska. Ja, in ko do tega pride, pa dejansko lahko veš, da v ozadju so pa najbrž še težje in večje bolečine, ki jih bo treba pa potem kasneje pa na nek način predelati, integrirati, se jih zavedati in v bistvu vse predelati, a ne. In pa je verjetnost, da boš tisto depresijo, ki sledi prehodu iz zaljubljenosti v ljubezen, ki bolj, ko se pri zaljubljenosti dvigneš visok, ne, bolj si Ikaru podoben, ne, smo že v mitih, ne, in prideš bližje soncu, takrat si blažen, ne, samo potem pa sonce upeče, pa padeš dol, ne, in greš v depresijo in je verjetnost, da boš pol ob takem človeku ostal še manjša. In večkrat, ko se zaljubiš, manjša je verjetnost, da boš pol šel iz zaljubljenosti v ljubezen, ampak boš iskal novo priložnost, ki bo mogla biti še bolj intenzivna in bo šel še višji gor in bo še bolj globoko dol padel in na koncu pol ostaneš nesrečno zaljubljen oziroma si z nekom, ki je tudi sam šel čez podoben in pol vzame pač tisto, ko so rekli, ne, to je slovenski, mislim, da ne, bolj ko izbiraš, ne, tiska izbirek dobi, ne. Ja, slabš dobiš, in ne. Ali poslušaš silvestrski poljub, ne. Ja, ker včasih je bilo pa tako, da so pač ti določili, da se pač moraš biti s tem človekom, ali pa si, sploh ženske so ocenile, koliko je primeren za, koliko je sposoben investirati v otroka, ne, in v njo, kot žensko, ne. In če je bil primeren, iz primerne družine in tako naprej, je bilo to dosti, da sta se zaljubila, ne, sam dejansko je bilo te zaljubljenosti seveda pa prepovedanih ljubezni pa vsega tega bistveno manj, ker se je tukaj pa šlo je pa tukaj imela vpliv zavest staršev, ki so oni odločali, kjer je prav partner za tebe, ne, in pa seveda se je recimo oseba lahko zaljubila v eno, poročila tako kot Tristan, ne. Pa je bil z drugo poročen. Tako, ne, ker ni enostavno ta plavolasa Izolda ni bila dobra izbira za njega, ne, in je pač vzel čim bolj podobno, sem ta je bila pa beloroka, ne. In zdaj, kjer je bolj princesi, ne, plavolasa ali beloroka, ne. Se je rekla, bolj prizemljena je bila ta druga, ne. Bolj prizemljena, ja. Tako da je sem hotela še tukaj nekaj reči, kar se mi zdi zelo pomembno, se je rekel, ženska izbira moškega, ki se zdi, da bo bolj investiral čas vanjo oziroma predvsem v otroka, a ne, ampak
Jaz bi tukaj še mogoče dodala ker sem že večkrat začela, tale psihološki moment, kako v bistvu izbiramo res ta odcepljeni del sebe, ki ga začnemo v partnerju, oziroma ga prepoznamo z željo, da bi mi zdaj razrešili te odnose. Torej, mislim, se mi ne sklada čisto pol s tem, kar si ti rekel. Torej, da, ja, kar si ti rekel, ženska izbira, to bi bilo tako, če bi lahko trezno razmislila, pa če bi dejansko čutila svoje telo, da tako rečeva. Bom drugače rekel, žensko telo izbira. Žensko telo. Način, ne ženska kot na zavestni ravni. Torej, čist nezaveden proces. Torej, če pa jaz imam neke travme iz otroštva, oziroma ženska ali pa moški, ima neke travme iz otroštva, je doživel v teh primarnih, ko v bistvu mi partnerja izbiramo na podlagi prvih 3 let našega življenja. Kako smo bili ljubljeni, sprejeti, negovani, začuteni v prvih 3 letih. Zdaj, če je tukaj oseba, ki je doživela ali zavrnitve, ali jih niso začutili, ali so imeli starše, ki so v bistvu bili zelo narcistični, ali so jih pač celo kje zapustili, ali kakorkoli bili neprimerni do njih, potem imajo to v telo vpisano in bodo iskali na podlagi tega partnerja. Čisto nezavedno te bo tvoje telo vodilo. Nekomu vse najbolj znani primeri so to. Torej, če je tvoj oče alkoholik, ti bojo najbolj privlačni moški, ki imajo tak alkoholičen značaj. Tudi če niso glih nujno, da so alkoholiki, lahko so samo pač... Ki so odvisniki. Ki so pač odvisniki, nimajo močne volje, nimajo, pač tako se zelo znajo, tako nekako se zgubijo v družbi, in tukaj pol ne gre to skupaj, da ta ženska potem, recimo, če zbere tazga partnerja, ki bo tako kot oče, v tem je obljuba, zdaj pa si jaz izberem si tazga partnerja, ker to poznam in mi je to privlačno, ampak s tem, da jaz želim, da pa zdaj s tem partnerjem pa naredim nekaj novega. Torej, da bo on postal trezen, ali pač, da bo ta njegov karakter se spremenil in bo potem potencialno skupaj z mano meni pomagal razrešiti istočasno to mojo izkušnjo iz preteklosti, bom doživela nekaj novega in seveda bo tudi primeren oče, ampak a se to res zgodi ali ne, je pa tisto tveganje. Ja, seveda, ker tukaj imamo pa več vplivov, Imamo vpliv telesa, ki gleda to skozi vidik čiste reprodukcije, kar bo, ker tukaj ima še pa drugo dimenzijo, ker ni nujno, da je tisti, ki bo skrbel za otroka, ki je pripravljen investirati v otroka, tudi genetsko najbolj primeren material, ker ponovadi so tisti moški, ki so genetsko superiorni, pa niso pripravljeni investirati v otroke. Imaš pol dvojno dimenzijo, da je oče otroka lahko eden, tisti, ki skrbi za otroka, je pa drug. In tega, ko so raziskave delali, je veliko, se pravi nekje 25 do 30% otrok, oče 25 do 30% otrok ni tisti, ki skrbi za otroka. In mislim, da so zdaj lani, mislim, da je bila Kalifornija, uvedli zakonsko obvezo testiranja očetovstva pri rojstvu vsakega otroka, ker so ugotovili, da je te dvojine, prikrite dualnosti izjemno veliko. In zdaj, če gledamo skozi razvoj ali pa skozi proučevanje vpliva genov na na reprodukcijo, njihov vpliv in iskanje najboljše možne variante, da se nadaljujejo v prihodnost, tako da vplivajo iz kleti dol, na zgoren del in vplivajo na vedenje tako moških kot žensk, ker ve se pa, da ženske v bistvu privlačijo moški, ki so nadpovprečni. Sem takih moških je tam 10-15%, vsi ostali so pa pod tem maksimalnim zahtevam in pa si večina žensk želi manjšino moških, in pa te moški,
ki so v tej manjšini, imajo pa ogromno izbiro žensk in pa so nezvesti, oziroma niso pripravljeni biti z eno žensko, ker se jim ponuja druga boljša. Vidimo pa v tisku, smo prej govorili. Ne? In pa je spet problem, da se ženske znajdejo pred težavo, kako dobiti čim boljši DNK za otroka, pa kako povečati verjetnost, da bo moški skrbel za njo pa za otroka, pa ko se bo otrok rodil. Ne? In je dosti takih dvojin. Ne? In pa imaš to monogamijo, ne? Ker kaj se bo še pa zgodilo, je pa to, da so ugotovili družbe same, so ugotovile, da če ni z nekimi družbenimi normami določeno, da ima vsak moški svojo žensko, ne, da pa pride do velike količine samskih mladih moških, ki so pa izjemno nevarni in povzročajo in razvijajo močno zavist do uspešnih, močnih, bogatih, vplivnih moških. In če se nabere kritična masa takih mladih moških, pride do revolucije, do upora, do nemirov in potem te bogati, uspešni, vplivni moški, ki imajo veliko žensk na izbiro, izgubijo življenja, imovino, ker se te uprejo. In to je tudi pri živalih tako, in nisem pri ljudeh. Ne? In so pa verjetno te najbolj brihtni ugotovili, da če naredijo umetno monogamijo, da ima vsak moški žensko, ne, dodeljeno skozi družbeno normo, da pa mir. In pa pride do skupne prosperitete. Ta uspešni moški, vplivni moški imajo pa veliko žensk samo na skrivaj. Nimajo haremov, ampak imajo pa tako, da se to pa dela pod preprogo, da se skrije, in pol je mir. Ne, moški teh imajo svoje ženske, so pomirjeni, oziroma ženske jih recimo krutijo, ne, na nek način. Ženske pa v bistvu se morajo zadovoljiti, da ne morajo biti z unimi najboljšimi, ker tudi same pol ostanejo zapuščene. Ne. Ker če hočeš imeti tu ta najboljše, tisti grejo hitro, se selijo iz cveta na cvet in pol ženska v bistvu je kratek čas navdušena, ne, ali pa več vredna od ostalih žensk, ima takega dobrega, recimo, žrebca, ne. Pa se pa jo ta zapusti, je pa razočarana. Ne. Tukaj je več teh dimenzij medsebojnih odnosov, ne, ampak generalno, če gledamo čisto iz tistega osnovnega če gledaš čisto iz tega genetskega, pol je tako. Je to zelo logično vse skupaj, ampak se mi zdi tako, da iz tega psihološkega vidika bo vse to zelo drugače. Drugače ni, v končni fazi pridemo na isto, ampak tako, malo bolj kompleksno, vse skupaj, recimo, če bi čisto rekel, čisto sam na tole, na ta vidik, ki si rekel, da pač te moški, bogati, vplivni imajo več različnih žensk, ampak nekateri možnost jih imajo, ni nujno, da imajo vsi, ampak pač tako, Torej nekatere ženske pa zavestno pristanejo na to, da so ljubice, da so druge, in spet iz nekega v bistvu tega občutka nisi na prvem mestu, nisi na prvem mestu, nisi dovolj pomemben. Spet izvira iz otroštva. Spet izvira iz otroštva, tako da v bistvu na vse na nek način tudi ta ne samo genetski vidik vpliva, tudi ta naša podzavest oziroma kaj vse mi v otroštvu dobimo, pa koliko je tukaj res teh enih nerazrešenih stvari, ki jih, ali pa travm, ni nujno, da so zmer samo travme, so pač te različne izkušnje, ki jih imamo kot otroci, ki jih pa želimo v teh odnosih razreševati, in pač ker kaj pa zdaj vidimo, je pa to, da zdaj smo v bistvu šli v obdobje v tako imenovano serijsko monogamijo, da imamo več zvez, njena dolga, od začetka do konca, tako pri Tristanu pa Izoldi, ampak je več zvez, ko si en moški z eno žensko, pa se pa razideta, pa sta z drugim moški, drugi žensko, in pa v bistvu tukaj dobimo podoben problem, in to je, da je vedno pa več žensk samih, in pa se morajo vesti vedno bolj po moško,
in pa so vedno bolj napete, so vedno bolj trde, vedno več imajo kroničnih zakrčenosti v telesu in vedno bolj izgubljajo intuicijo pa občutek tako za otroka kot za sebe in pa seveda težji si zagotovijo neko varno prihodnost. Ne. In pa pride vedno več depresije, pa vedno več... Zakaj misliš, da je vedno več žensk samih? Se v bistvu tudi one grejo serijsko monogamno naprej, ne? So pač en določen čas s partnerjem, potem imajo drugega partnerja. Ne? Zakaj? Zato, ker je vedno manj vazopresina pri moških, pa vedno manj oksitocina pri ženskah. Ne? Ker so oboji vedno... Razočaranje je vedno večje. Ne? Ja. Moški je pa razočaran nad ženskami, ženske so razočarane nad moškimi in pa, ko razmišljaš, ali mi je boljš iti v partnerski odnos, pa se tam sekirati, pa vlagati, pa delati. V bistvu to sploh ne razmišljaš, ampak dejansko bi rekel, lahko čutiš. Čutiš, no, bom se popravil. Ne hočem te popravljati, sploh ne, ampak sem tako, veš zakaj, ker jaz sem se zelo dolgo časa ukvarjala s tem, mi veliko govorimo o nezavednem. V bistvu naša psihoterapija, to je dejansko umetnost spoznavati ta nezaveden svet. Ja, to je Freud začel s tem, ne? Kaj? Freud je to prvi tako določil, ne? Itak, ampak tudi tako, še naprej, če še naprej razmišljaš, ampak dejansko, kaj pomeni ta del nezavedno? To je nekaj, kar dejansko, ko pogruntaš, da nekaj počneš nezavedno, ugotoviš, da res nisi vedel, da to počneš. Ja, zgodilo se pa je. Zgodilo se pa je. In če se nekaj zgodi, ker pravi, ko je gledamo tako, vsako dejanje ima svojo posledico. Ja. In nima veze, ali je dejanje zavestno ali podzavestno. Pač zgodi se, seveda boljše je, če je zavestno, ker pa lahko razmišljaš o tem, kakšne bojo posledice dejanja. Če bo podzavestno, pa ne moreš razmišljati o posledicah, ampak se dejanje zgodi, pa pač se moraš s temi posledicami ubadati. Ne? In zdaj, ker nimaš vpliva na posledice, ker nimaš vpliva na dejanje, pa običajno rešiš problem najbolj tako enostavno, pa enostavne rešitve so tudi kratkoročno najboljše, da enostavno ne vidiš, ne čutiš, pa ne zaznaš posledic in razvijaš senzorno amnezijo in se ne zavedaš, koliko si ti vplival na nekaj ali nekoga podzavestno, in pa problema ni. Seveda problem pa obstaja in se pol, ker ga ignoriraš, sam še povečuje in dobimo vedno več te kronične razočaranosti, tako pri moških kot pri ženskah, nad nasprotnim spolom, kar pa seveda zmanjšuje verjetnost, da pride do zaljubljenosti in zmanjšuje verjetnost, da pride do dovolj velikega pomanjkanja dopamina pa serotonina, da se lahko sploh želi zaljubiti, ne? Ker danes pa... Ne rabiš zunanjih stimulantov, mislim, imaš veliko teh stimulansov dopaminskih, da niti ne rabiš ti partnerjev iskati, da bi si to... Se razljubiš rajš v aplikacijo ali pa v filme ali pa v šport ali pa v pač karkoli že, ne? Ker je pa seveda lažje biti zaljubljen v nekaj, kar je neživo. Zdaj imamo vedno več se jih zaljublja v umetno inteligenco, ne? Ki simulira živo osebo in ti si lahko pač, ne vem, koliko stane 50-100 evrov na mesec in si lahko kupaš osebo, ki je dejansko umetna, ne obstaja v resnici, ampak je umetna oseba, ti določiš, kako hočeš, da je, pač moški, ženska, take barve, taka velikost, vse to, ti naredijo še celo, da jo vidiš, izgleda tudi dosti tako realno. In pol, ko se ti z njo pogovarjaš, ti daje take odgovore, da imaš občutek, sploh, če si malo obupan, pa iščeš to, se tako not padeš lahko to, da si globoko prepričan, da je to živa oseba. Seveda pol, ko primerjaš na eni strani, ali kaj je lažje biti s tako osebo, ki dejansko se skozi te prilagaja, ne? Ti se ne rabiš njej, ali je boljš biti živo osebo, ki pa na začetku, ko je zaljubljena, je mehka, pa se ti prilagaja, pa ko gre ta pa iz zaljubljenosti v ljubezen, rata pa trda, pa začne žuliti, pa pikati, pa te boli, pa kaj meni tega treba, ne? No, ampak kaj pa se zgodi naprej? Ti si nekaj časa zdaj zaljubljen v to umetno inteligenco in koliko časa pa to traja?
lahko. To kar v neskončnost. Dokler ne padeš, dokler ne poletiš tako visok, da priješ preblizu sonca in pol dobiš Ikarovo usodo. Ne? In zdaj te stvari se lahko tudi pol tako globoko prije do take globoke depresije, ko enkrat spoznaš, da se te osebe ne moreš dotakniti. Čeprav zdaj delajo že na tem, da delajo te robote, so lutke, ki bojo simulirale moškega ali pa žensko, samo bo še zmeri neživa oseba. Ne? Je to v bistvu, ko bi bila vekomaj trajajoča romantična zaljubljenost. Ja, a ne, ko v bistvu tudi tja transfer narediš oziroma tja preneseš vse tiste. Že takrat, ko so Tristana pa Izoldo ustvarili, so videli, kak je konec večne ali pa predolgo trajajoče romantične. En bo umrl ali pa oba. Če se odvisno, koliko se odločiš. Tukaj je Tristan, bila bi pa tudi ona. Sicer ne vemo, kaj se pa je zgodilo, ko je ona prišla tam, pa je on umrl. Bila bi ona recimo naredila samomor, ne bi več videla smisla v življenju, pa bi se vrgla iz nekam, pač variant je milijon. Sam ne more se končati drugače kot z velikim razočaranjem. Zdaj, če pa to razočaranje zelo veliko, pa seveda lahko pride pa do česarkoli. Ker ne more pride do nadaljevanja, da se ti združiš z to osebo. Zdaj, ko pa nekoga ljubiš, pa ljubiš dovolj dolgo, da si toliko močno zaupata. Ja. Seveda to zaupanje se pa razvije skozi dejanja, da na osnovi katerih lahko te osebi zaupaš, in pa dobiš, to zdaj, ko jo govorim, dobiš do osebe, ki ji lahko res zaupaš, boš do nje imel tenko kožo. Boš membrano, tisti zaščiten sloj, ki te varuje pred razočaranji, boš ga toliko stanjšal. To bi jaz rekla, postaneš ranljiv. In se ne bojiš biti ranljiv, ker osebi toliko zaupaš, da veš, da te ne bo ranil. Ja. In pa v bistvu tehnično gledano postaneš eno s to osebo. Med tabo pa med njo ni več neke jasne meje in v bistvu s tem se vrneš nazaj v eno. Tako kot si bil na začetku. Ker ko si spočet, si lahko nisi še točno določen, kaj boš. Zato še lepo si eno, pa se pa odločiš, oziroma te telo, geni določijo, ali boš moški, ali boš ženska, in pa se moraš odpovedati. Recimo, ko si v prvem letu življenja, se v bistvu odpoveš, če imaš moško telo, se odpoveš ženskem delu sebe, je manj pomemben, če imaš žensko telo, se odpoveš moškem delu sebe, seveda tukaj lahko zdaj okolje vpliva na tebe, da se temu ne odpoveš, pa imaš pa težave z tem, kaj si v bistvu. Ali pa če si recimo v okolju, ki na tebe vpliva tako toksično pa boleče, da ne smeš več čutiti telesa, ker čutiš pol grozno, recimo zelo močna čustva, ali pa čutiš na podzavestni telesni ravni, da v recimo tem okolju ti ni za živeti. Nočeš pa umreti, moraš telo odrezati. Tako moraš telo odrezati in pa recimo bi rekla... Pa ne veš, da si. Ja, ne veš, da si in istočasno disociraš. Vse te občutke disociraš. In jih pol projiciraš. Tako, in potem si najdeš tega partnerja, s katerim boš lahko spet oživil te in v njem videl. In zato recimo, zakaj ljudje ostanejo skupaj v partnerskih odnosih, kakšnih, ker recimo ona se počuti neljubljeno, me ne vidi, me ne sliši, on se počuti, ona me skozi kritizira, grozna je, ampak sta kar skupaj. In to kar skupaj živijo in funkcionirajo, zato ker v bistvu je veliko lažje v partnerju gledati tega, ki je kriv za to, da sem jaz nesrečna, pa neljubljena, kot v sebi pogledati, da so v bistvu vsi te občutki v meni ali pa on, kaj je pač spet ta kritika strani žene in to veliko lažje s tako ženo živeti, pa skozi jamrati, koliko je ona grozna, kaj naj naredi, kot pa se soočati s tem, kaj v sebi nosiš. Tako da to pač pol so tudi eni zelo boleči odnosi, kar trajajo, če ljudje ne začnejo nekaj spreminjati, pa se začnejo zavedati svoje odgovornosti. Kaj je njihovo, kaj so prinesli s sabo. Ja.
Ja, ker seveda lažje je tako kratkoročno, ne, dolgoročno. Sem po drugi strani imaš pa spet kaj, če recimo sta tvoja starša imela neučinkovit partnerski odnos, ne, si ti živel v takem okolju cel otroštvo in je bilo tako okolje, vpliv tega okolja na tebe in na tvoj živčen sistem ustvaril določeno obliko podzavestne delovanja podzavesti in je pol tebi tako okolje na podzavestni ravni v bistvu normalno. Zdaj, tudi, če se ti zaljubiš v ta pravo osebo in z njo začneš biti dober, pa začneš z njo uživati, je to v nasprotju s tistim, kaj v tvoji podzavesti bilo tretirano kot normalen partnerski odnos in pa spet pride do vedno večjega kontrasta med tem, kaj si ti zavestno hočeš, pa kaj dejansko je podzavestno normalno in pa dolgoročno pa gledano podzavest vedno premaga zavestno in pa se tudi take srečne zgodbe, ki jih tudi v medijih dosti, sploh pri slavnih je to zelo pogosto, ta vzorc, ker običajno prihajajo iz neučinkovitih partnerskih odnosov in zato pa tudi sami hrepenijo po drugačnih Ja. in pa vidimo to ciklično, da so srečni, zaljubljeni, pa čez eno leto spet beremo, da je pa nekaj narobe in je dol in bogi reveš ali pa reva in pa se spet pobere, pa gre spet gor in pol to, ko imamo ljudje, sploh v takem današnjem času, lahko dosti kratek spomin, to pozabimo, ne, kaj je bilo in pa seveda ne pride. Pa tudi take pravljice, tako kot smo na začetku rekli, ne, da so te pravljice ponovadi kontrastne od dejanskega stanja, zato da ti dajo upanje, ne, pa te gor držijo. Sem danes so pa pač malo drugačne, ne, ko včasih bereš na televiziji, gledaš na internetu. Ne. Ja, v bistvu imam še eno pravljico. Izvoli, jaz se rad pravljice poslušam. Imam še eno zelo dobro na temo, kako rasti odnos oziroma kdaj dejansko pol ti zares začneš delati nekaj na odnosu, a ne. Najbrž boš ti rekel, ko začne kaj boleti, pridejo ljudje k tebi, kdaj pridejo? Takrat, ko jih začne kaj boleti? Pridejo takrat, ko boli, ko jih to, da so taki, kot so, bolj boli, kot to, da bi se spremenili v drugačne. Takrat pridejo po sprav, ko je bolečina, da se ne spremenijo, večja od tiste, ki pride, ko se spreminjajo. Ker ne moreš se pa spreminjati brez bolečine. Ja. No, vse to isto. Na terapijo isto pridejo ljudje, ki zadosti trpijo. Ali trpijo v odnosu, ali velikokrat so otroci tisti en zelo močen motivator, ki jih kaj premakne. Tako da je pač, se mi zdi tudi ta pravljica mogoče malo povezana s tem, kako, kdaj začneš še kaj delati. To je pa ena pravljica bratov Grimm, ki sta ona dva zapisala, zdaj ne vem, iz katerih časov točno je, iz srednje veka, kaj kasneje. In sicer je tale pravljica o motovilki. Se so tudi malo hollywoodsko priredila, ne, pa malo drugače naredili, ampak ta bolj original gre nekako tako, da sta živela mož in žena in je žena postala noseča. In v tej nosečnosti si zelo želela jesti motovilc. In ta motovilc je rasel na vrtu sosednje hiše, ta sosednja hiša pa pripadala čarovnici. In ker si ona zelo želela in ta mož je želel njej ustreči, je pač tja po noč hodil ta motovilc krast in ženi nosil domov motovilc. In potem, ko je to tretjič naredil, ga je čarovnica zalotila, ga ujela in je pač rekla, da ga bo ubila, a ne, in on je prosim, ne, a ne, in tako pač vse povedal, kako je in da to si žena želela, rekla v redu, te spustim pod pogojem, da jaz vzamem otroka, ko se rodi, oziroma pridem po njega, pa malo po rojstvu. No, in mož je ves prestrašen to obljubil in je šel domov, ženi povedal, sta bila zelo pač malo razočarana, nesrečna, ampak pol sta pozabila. Pa sta malo na to pozabila in ko se ima hčerka rodila, sta ji dala ime Motovilka po tem motovilcu, ki so pri sosedga nabirali. Kraden. Ja. No, in kmalu potem se pojavi čarovnica in zahteva to deklico in ona dva sta pač morala iti to deklico in čarovnica jo vzame, odnese v gozd,
naredil, mislim, ne vem, če ga je naredila, lahko je že tam bil, pa če en stolp jo zapre, stolp, ki ni imel vrat. Imel je sam zelo visok je bil in ta deklica je v tem stolpu živela in samo ta mačeha ni bila mačeha, to je bila čarovnica, je k njej prihajala. Lastnica njena je k njej prihajala in je nosila hrano in jo pač obiskovala in ta deklica je tam živela in pač mislila, da je to ta svet k njen, ki obstaja. In ta čarovnica je do nje prihajala, tako da je pač ta motovilka imela zelo dolge lase in je vsakič rekla, čarovnica motovilka spusti svoje zlate laske in ona je zlezla gor na stolp in bila pri njej. In nekega dne je to v gozdu se zgubil en princ in je, to mora vedno biti, ja, vedno mora se pojaviti in je pač to on opazoval in je on šel tja pod stolp in je to začel ponašati tole čarovnico in motovilka ni vedela, kdo je in je dejansko prišel ta princ k njej, ne, in najprej je bila presenečena, ampak je bil zelo prijazen z njo, sta se pogovarjala in tako in je pol kar vsak dan hodil k njej, a ne, mal čarovnica, mal princ. No, in potem je pa enkrat se tale motovilka zagovorila in je rekla čarovnici, ti si pa veliko težja kot princ. In je, kaj čarovnica, seveda bilo tako jasno, kaj se dogaja, je bila besna, jezna in motovilki odrezala njene lase in jo nagnala, a ne, in je ona sem gor sedela s tistimi lasmi na gradu in ko je princ prišel, mu je ona vrgla lase dol in ta revež je gor prilezel in ko je zagledal tisto staro čarovnico, je dol padel. In je padel v neko trnovo grmovje in si je še odšlo oči, prebodel je oslepel in je pol taval po tistem gozdu praznem, a ne, in je to taval leta in leta in pol še kam drugam prišel, v glavnem čez leta in leta je srečal motovilko spet, ampak ni je srečal tako, pač srečala sta se ali je ona nek tam pela, v glavnem srečala sta se in sta se prepoznala, sta se dejansko prepoznala, ona je pa jokala in so te njene solze njemu povrnile vid in potem sta živela srečno do konca svojih dni. A ne? Ja. In tukaj je toliko ogromen enih momentov, ki jih lahko mi primerjamo s tem našim psihičnim in vsem mogočim razvojem, a ne, čisto že v začetku, kako recimo se zgodi z rojstvom otroka, kako se zdaj ta mama spremeni, to v bistvu ni bila čarovnica, to se je ta ženska spremenila v čarovnico na nek način, začela posedovati tega otroka. Ja. V drugem stanju je, ne? Ja, v drugem stanju. Ampak tudi tako, ta mož je bil čisto zavržen, a ne, torej tebe ne rabimo več, a ne, vzamemo otroka zase. Čustven incest, v bistvu, ja, med mamo pa hčerjo. Med mamo in hčerko, a ne, in zdaj, potem, ko se ta princ pojavi, a ne, se zdaj med njima zgodita, je motnja, se med njima zgodi romantična zaljubljenost, a ne, ona dva se zaljubita in tako naprej in ta pač zaljubljenost njuna traja in točka, kdaj ta zaljubljenost mine, in se začne pravi odnos, je takrat, ko on gor zleze in zagleda tisto čarovnico, ker dejansko je on v njej zagledal svojo mamo. Ja. A ne? Lahko rečemo tudi njeno mamo, sta si podobne, a ne? Ampak je on zagledal svojo mamo in to ga je toliko šokiralo, da je pač on oslepel, njo so ona je že itak prej odšla v svoj svet na nek način, a ne, in v bistvu sta pol čez ta trpljenje, a ne, ki je on pol tavanje, bolečino, revščino, a ne, ki se v bistvu tudi lahko rečemo, ko začneš podoživljati depresijo, ne? Ja, pa lahko rečeva depresijo, ali pa ko začneš ti podoživljati to, kako si nesrečen zdaj s tem moškim, ali pa kako je ta ženska nesrečna, ne vem, ali pa moški z neko žensko nesrečen, kaj vsega je ona kriva, kako bi bilo drugače, ne bi bil z njo in bla, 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 ne, da prideš do točke, ko rečeš, čakaj, kje pa je tukaj ta moj del. Kaj pa jaz lahko pri sebi naredim, kaj pa jaz lahko vidim, spregledam, a ne, in na koncu on spregleda. Ja, ampak zakaj pa jaz spregledam, ne? Ja, z njeno pomočjo. Kakšno? Ja, jokala je, ona je tudi postala. Žalost, ne, težka čustva. Ja, v bistvu sta oba morala postati tako ranljiva, drug ob drugem, a ne, ranljivost pa pomeni, da si ti v odnosu, si toliko zaupaš,
da lahko deliš s partnerjem tudi strahove, izkušnje, ki jih mogoče ne bi nikoli povedal, skrbi za nazaj, za zdaj, kar se ti dogaja, karkoli, a ne, in nekaj sem že hodila tukaj reči, ker lahko v bistvu dejansko si dovoliš tudi, če si recimo, da si kot otrok oziroma, da neke tvoje izkušnje so bile, da zaupati pa ne smeš moškim ali pa ženskam se ne da zaupati, da dejansko v sebi najdeš to odločitev in moč, da rečeš, bom poskusil. Ker v bistvu če ne moreš zaupati. Je v bistvu res ena ta zavestna odločitev zelo, zelo ključna, da ti začneš nekaj delati drugače. Ja, samo spet, ne. Tukaj sta mogla oba iti skozi zelo neprijetno, težko obdobje. Zdaj, danes se pa učimo kaj, da če ti je težko, pusti, uživaj, imej se lepo, se pokvar vrš stran. Ja, če se pokvar vrš stran, in je bolj logično, da teh solz, pa teh težkih časov, ko tavajo po gozdu ljudje, v bistvu kao ni, Čeprav, če gledaš, koliko danes ljudi tava po gozdu socialnih omrežij, pa koliko so izgubljeni, živijo med množico ljudi, s katerimi nimajo nobenih odnosov, in tavajo in iščejo tistega ta pravga. In pa tudi, ko najdejo nekoga, ki bi lahko bil ta prav, nočijo z njim iti skozi neprijetno pa težko, da bi pol solze pozdravile ali pa jo toliko spremenile, da bi lahko bila pol srečna. Ker seveda je tukaj pol tudi tisto, kar smo vmes rekla, razlog, zakaj danes ni takih zaljubljenosti pa tega, ker dejansko primanjkuje sploh mladim, pa tudi seveda odraslim primanjkuje serotonina pa dopamina, da bi ga usmerili v eno stvar, se pravi partnerstvo, ki ga moramo usmerjati v toliko različnih drugih stvari, in pol je danes ta dopaminska izgorelost, je danes pač dejstvo velike večine ljudi, in pa seveda ne moreš biti niti zaljubljen, ker si zaljubljen v toliko različnih stvari, oziroma vsi tekmujejo. Ker kaj so pa ugotovili nekaj časa nazaj je, da če na kakršenkoli način dvigneš raven dopamina v možganih osebe, da je verjetnost, da bo lastništvo, da bo denar te osebe zamenjal lastnika proporcionalno višje. Sproveš, ko boš ti z čimerkoli, ali z reklamo, ali z embalažo, ali z funkcionalnostjo, ali s ceno, ali z tem, da boš nekoga prepričal, da to rab. Če boš ti dal, če ga boš pripravil do tega, da bo dovolj dvignil dopamin, bo nakazal evre iz svojega na tvoj račun, s tem boš ti nekaj zaslužil, on bo sicer dobil tisto, kar je hotel, sam, ker more takih transakcij biti vedno več, zato da lahko sistem funkcionira, je usmerjanje dopamina v potrošnjo, pač temu primerno kronično, in pa so ljudje kronično potrošeni. Zdaj, če pogledaš recimo nekoga, ki ima PTSD, ali pa pride iz vojne ali pa iz nekih hudih travm, njegov dopamin ga ni. In pa koliko se bo ta človek zaljubil. Ne more se. In pa je tukaj isto. In ko vidiš, ko moški vidi žensko, ki mu bi morala biti všeč, nima dopamina, kaj pa dopamin naredi, je pa da iz potencialne življenjske energije naredi kinetično energijo ljubezni, recimo. Zdaj, če dopamina nimaš, ki si ga skuril že na Facebooku, na unem, na tistem, na tretjem, pa ti ne moreš ustvariti zaljubljenost, ker nimaš energije, in pa je ta zaljubljenost ali ni, ali pa taka bolj mlačna, bolj plitka, bolj površinska, in pa seveda tudi ne more priti do bondanja, da ima on dosti vazopresina za njo, pa ona dosti oksitocina. Ker če si ona rože želi, pa je poln rože, ali pa motovilc si je želela, pa je on šel, on je mogel dosti vazopresina imeti,
da je prišel tam, pa da je motovilc pobral in pa ko ga je prinesel, je ona dobila tisto, kar je hotela in je dvignila oksitocin in je bila pol zaljubljena ali pa ostala z njim, ne, ker je videla, da če je to prinesel, da je bo pol, ko bo rodila, pa tudi stal ob strani, da je bo prinesel pa še druge stvari, ki jih bo rabila. Ne. In seveda je pa pol čarovnica spravil. Torej njen nezavedni del se prebudil. Ja. Ali pa lahko bi rekli tukaj tudi, da ta čarovnica je bila mama od te, ki je hotela imeti motovilc. Lahko je bil pa tudi, mogoče bi bilo celo bolj pravilno, da je čarovnica mama od tega, ki je kradel motovilc, samo ona ni hotela, da bo bil on z njo, ona je bila pa snaha, ne. In pa se one dve, in pol vnukinja, ki se rodi, stagajo, pa pol ponovadi tašča ugrabi in jo zapre v nek, recimo, stolp in je pol ona njena prva mama, snaha je pa njena druga mama in teh odnosov je tudi ful velik, ne. Kaj se tudi se to zamenja, ne? Ja. Nekaj sem še hotela povedati, tole, dopamin, ja. Dopamin se mi zdi en zelo pomemben, bi rekla tukaj, kar bi bilo dobro za razumeti, tudi to, a ne, ta dopamin v bistvu je zelo povezan z kot nagrajevalni hormon je nagrada za nekaj. A ne? Torej je povezan z bolečino. Z dopaminom to dobiš, ja. Ja, v bistvu je povezan z bolečino. Torej, če si ti, to je bilo v starih časih nujno potrebno, torej moral si prehoditi neko pot, moral si se potruditi, ali si bil moški, pa si lovil, pa si pač tukaj vložil svojo energijo, dobil nagrado. Žival, ali si kot ženska moral, ne vem, hoditi toliko časa pa nabirati, da si nabral tisto hrano, a ne, v bistvu je bilo to vse v tem smislu povezano, zdaj pa ti dobiš sam nagrado. Hitro, enostavno. Ampak brez truda. Brez truda, a ne, in seveda. Malo truda. Ja, sam to delaš. Ja. Mislim, to zelo, ne vem, če je kaj se dosti, mogoče ti začne boleti vrat. No, v glavnem, ampak bolečinski del pa še zmeraj je prisoten, a ne? In bolečinski del pa tisto, kar pa ti rečeš, ta depresija, ki se pojavi, tako da nikoli ni dopamin brez cene. Ne, vse ima ceno. Nikoli ni brez tega, Vedno da boš ti, da boš ti potem, a ne, pol padel v to depresijo in seveda je pa absolutno privlačno, da ti hitro dobiš nagrado, kot da bi se, a ne, trudil, pa zdaj šel do punce, pa jo vprašal, a bi šla ti z mano ven in da te bojo pol tako s prezirom gledale, pa zavračale, a ne, koliko se mladi fantje bojijo tega. Ja, se upravičeno, ne. Ker enostavno jim je lažje biti brez moških, ne, trenutno. Koliko dolgo bo tako, bomo pa videli, ne. Ja, ker je pač taka družba, ki to na nek način spodbuja, oziroma ne vem, a je to, bi rekel ti, ki si to tako bolj gledaš celostno, a je to zgodovinski potek, toliko časa so ženske bile toliko zatirane, pa se je zdaj to vse obrnalo in... Jaz bi rekel tako, da bolj kot človek ljubi drugo osebo, manj rabi. In je za BDP neprimeren. Zaradi tega, ker ne vidi smisla v potrošnji, ampak vlaga v ljubljeno osebo, ne pa v nove dobrine. In pol je interes za nakup se zmanjša. Kupna moč pade in BDP gre dol. In zdaj bolj, ko BDP gre dol, več je problemov za državo, za vlado, za vse te stvari. In seveda je pol ta občutek potrebe po stalni rasti, ekonomskem razvoju, nam da na eni strani to, da imamo stvari imamo vedno višji standard, ampak zgubljamo pa višji standard na področju ljubezni. Se pravi, materialni standard menjamo za standard ljubezni. Jaz to tako interpretiram, ker kaj vidim je, ne, da enostavno nimaš dovolj časa pa pozornosti, da bi imel eno in drugo. Ja. Zdaj, ljubezen zahteva pa dovolj investicije, časa in pozornosti v partnerja, ne, in ti je pol zmanjka za druge stvari. Zdaj, tukaj najdete pa spet to, ravnovesje, da
Zdaj, če si spet preveč obseden, preveč časa po pozornosti nameniš partnerju, pa prije do obsedenosti, pa več to ni ljubezen. Je to spet ena tista, v bistvu bi rekel, bolj ena patološka oblika, kaj si. In zdaj, ko jo gledamo tako, da če ste moški pa ženska povezana, da je najlažje najdeti celostno ravnovesje. Ona na to gleda z ženske strani, on z moške in pokrije ta največ področja, med sabo še sodelujeta, pomagata en drugem večino časa in pa najlažje najdeta primerno ravnovesje v medsebojnem odnosu, ki ga pa seveda tudi širita v okolico, ki je na tak način pa tudi lažje živeti takem, ne. Je pa hiter dvig standarda, ki je ideal večine ljudi, ne, da bojo imeli čim več materialnega, pa v bistvu pride do razpada čustvenega standarda. Ne, in zdaj... Ja, pa nisem, veš, če lahko malo dodam, ti praviš, da je sam dvig materialnega standarda, ampak velikokrat je ta dvig materialnega standarda pa povezan z enimi nezavednimi vzgibi. So vedno je vse povezano z nezavednimi vzgibi. No, se vem, da to tudi ti, ampak tako, se mi mislim, zakaj pa hočeš imeti več, zakaj pa še več, zakaj pa je treba toliko delati, zakaj pa je treba toliko vlagati v kariero, zakaj pa, ker če bi bilo tako, če bi to ljudje sam tako, da bi lahko razumeli, zdaj pa je fajn, če sem jaz več s partnerjem, ampak če sem jaz več s partnerjem, postanem nervozna, živčna, naprimer, Torej je veliko bolj fajn, če jaz več delam, pa tam dobim, lažje je, pa tam dobim potrditve, kakor se klele matrat na temle, tako kot unedva po tisti puščavi tavat pa. Ja, ker kaj se pa zdaj vedno bolj vidi, pa da ta mladi, ta Z generacija, je vedno manj daje pomembnosti materialnim dobrinam, ne. Vedno bolj se odmikajo stran od, da so lastniki nečesa in v bistvu so realno gledano, tako se raziskave kažejo, da so vedno bolj revni in da se s tem da jih to niti toliko ne moti. In pa zdaj vidimo, da se ta nihalo, ne, ker če razmišljamo pa naši predniki, moji starši, ki so živeli pa recimo so se rodili v povojni Jugoslaviji, ker je bila materialna varnost pa dobrin je bilo zelo malo, strah ali pa ta spomin njihovih staršev na drugo svetovno vojno, na pomanjkanje lakoto in vse ostalo je bil še zelo močen. Je popolnoma razumljivo, da so imeli močnejšo potrebo po dvigu materialne varnosti, kot pa čustvene. Ja. In seveda pa mi, ko smo se rodili v višjo materialno varnost, pa si niti nismo mogli vedeti, da čustveno ni neke prave globine, neke prave varnosti. In pa smo mi kaj delali, še bolj smo dvigovali materialno varnost, pa tudi sprememba družbe, osamosvojitev, pa to je vse pomagalo nam, da smo tiskaj hotel, je lahko, pa standard se je ful dvignil, ne. Čustven standard pa ne. Zdaj pa mislim, da smo v tisti fazi že, da vidimo, da ne glede na to, koliko imamo visok materialni standard ali pa razvitost, da manjka ta čustven del in zato do taka vdaja, ko je danes je sploh obstaja, ker drugače, kaj se pa bi menili o tem. Brez veze, ne. Zguba časa. Zguba časa, ne. Božimo delati, pa bo. Ja, ampak dejansko, če pa tako pol pogledaš čist, česa se pa res pol ljudje spominjajo, ki jih recimo na smrtni postelji vprašajo. Kaj se pa sploh noben se ne spominja? Ja, samo te odnosi, kako si imel in je to edino pomembno. Mislim, jaz tako si želim, da bi mi ljudje to prej ugotovili, da bi prišli do smrtne postelje in polka ne moš več nič narediti. Saj tudi razlog, zakaj oba proučujejo odnose, ne. Tudi ta, da pol, ko več veš, poveš drugim, ki jih to zanima ali pa ki to rabijo in pol upaš, da bojo, ali pa daš jim možnost, da bojo mogoče razumeli stvari malo drugače ali pa videli z druga vidika in da jim bo to pomagalo razumeti, kje so, zakaj so tako in kaj se v bistvu da narediti, da bi našli več te osebne pa čustvene sreče pa zadovoljstva. Ja, to je pa tisto, ki smo se mogoče že malo tudi dotaknili, ta serotonin, v bistvu se ga ne več proizvede v črevesju.
Ja. A ne? In v bistvu je pravemu hormon sreče. To je pa tista prava sreča in zadovoljstvo, ko dejansko ni pomembno imeti, ampak dejansko samo, da si. Ja, sem, če imaš pa kroničen strah pred negotovo prihodnostjo, ne, se pa kaj zgodi? Napetost trebušne mišice se dvigne. Ja. V trebušni votlini imaš manj prostora, je povišen tlak in serotonin gre dol. Nič ne bo. Nič ne bo od sreče. In kadar ti manjka serotonina, zelo hitro zapadeš v to, da z dopaminom želiš to nadomeščati. Pol. Ja, sej. Namen dopamina je, da najdeš rešitev za tisto, za kar nima serotonina. Ne. Tako pa imaš osnovne stvari rešene, pa si pa sproščen, ne. In pa imaš v trebušni votlini manjšo napetost in se več serotonina proizvaja in pa si srečen. Nekaj časa sem. Seveda tukaj ne govorim, mislim, da medva ne govoriva o večni sreči, ker to ne obstaja. Obstaja pa nihanje, ne. Tako kot vreme. Ja, ampak tako, da si nekako zadovoljen s tem, kar imaš in delaš na tem, kar imaš. Ja, da ne iščeš bi rekla, lažjih izhodov. Ne? Da recimo, če si v odnosu, ki ne funkcionira, da začneš iskati rešitve, kako lahko ta odnos rešiš znotraj. Ne? Ja. Ne, da recimo začneš skrbeti zase, pa si najdeš nekaj izven odnosa partnerskega ali izven zakonske veze ali prijatelje. Vedno ne, ker so lahko tudi odnosi že toliko zavoženi, da ni rešitve. Da se že toliko poškodujejo partnerji med sabo s tem, ko si ponavljajo svoje travme iz preteklosti, da že v bistvu se zdi že čist nerešljivo. Ja, jaz jim recimo v takih primerih vedno povem, da ko s prstom pokažeš na nekoga, 3 prsti gledajo nazaj vate. Ne? In tukaj pa tudi izhajaš iz tega, kaj je na tebi, zavestno, podzavestno, telesno, da si se spravil v tako okolje, da si ga pomaga ustvariti in da dejansko na podzavestno telesni ravni dojemaš tako okolje kot normalno, da si se toliko adaptiral na njega, da si rabo toliko let, da si opazil, da to pa tako pa ne gre. Oziroma pa reče, tako pa več ne gre. Pa ga vedno vprašal, zakaj pa šele zdaj? Koliko dolg pa je že tako, kje ste pa prej bili? Ja, veste, ne. Ja, so druge prioritete. Senzorna amnezija, ne, po naše. Pa tudi senzorno amnezijo tudi nekako vzdržuješ. Itak je nimaš kaj vzdrževati, sama pride, a ne, da tako rečem. Ampak je dejansko lahko preživiš, ker imaš, ne vem, interes, otroci morajo še zrasti, to moram še potrpeti, to sam še malo bolj trtuješ, a ne, in pa na določeni točki pa rečeš, dosti je. Ja, ne, ja. Bi za konec še kaj dodala? Sva že na koncu. Mislim, da je dosti, kako si rekla. Bova še enega posnela, kdaj drugič, ker... Ne, vse je v redu. Kaj bi dodala, na koncu bi rekla samo to, da se mi zdi zelo, zelo pomembno, da razumemo, koliko se res plača potruditi v odnosih in koliko je res oseba, v katero se zaljubimo, dejansko potencialno pravi kandidat. Seveda pod pogojem, da je pripravljena tudi rasti z nami, a ne, torej, da sva skupaj v tem, ne, da zdaj sam en dela, ampak samo toliko, da v bistvu tako ena tako pozitivno drži kot pribita noto dava vsem skupaj, no, da res se splača priti do konca tiste puščave in srečati se z svojim princem oziroma z motovilko. Se zjokati pa spregledati. Ja, tako. Ja, jaz bi povedal enako, da če razumemo, ali pa bolj kot razumemo, zakaj je naša sedanjost takšna, kot je, in bolj ko smo sposobni začutiti telo, pa skozi višjo čustveno zrelost to, kar čutimo, pustiti, da ostane, da lahko to proučujemo, ne pa se proti tem boriti ali pa od tega zbežati, večja je verjetnost, da bomo imeli boljšo prihodnost. Zavedati se pa treba, da vsakdo, ki ima kronične probleme, dejansko že stoji v, rekel, gnoju svojega, tega, kar se mu je zgodilo, njegove preteklosti, neurejenih,
Ker če ne bi že stal v gnoju, ne bi imel kroničnih problemov. In pa, če se razmišljamo, če nekdo stoji v gnoju, ali lahko pride ven iz gnoja, brez da gre skozi gnoj. Ne more. Ne. Razen, če ga nekdo dvigne, pa ga prestavi ven, sem pa je pa odvisen od tega, ki ga je rešil, in pa je spet nemočen. Ne. Ja. In logično je, da če hočemo priti ven iz gnoja, moramo iti skozi gnoj, ne pa okrog njega. Čeprav bi vsak rajši jasno šel okrog njega, sem zato je že prepozno, ker ste že v kroničnih problemih in dvigant čustveno zrelost, da ta smrad preneseš, pa ne pobegneš v iluzijo, vse je vse v redu, ali pa se ne more biti nič boljš, ali pa lahko bi bilo slabše, ponovadi te 3 uporabljamo, kakor kdaj, je učinkovit recept, kako prideti ven iz tega, ali pa mogoče odvisno, kdaj začnete prideti saj v plitkejši gnoj, ki malo manj smrdi, je že to dost, pa že s tem pa tudi otroku pokažeš, kaj se da narediti in pa on nadaljuje s tistim, kjer si ti nehal. Ne. In mislim, da sva veliko povedala, tudi zelo veliko uporabnega in da bo koristno za marsikoga. Tako da se ti res lepo zahvaljujem za čas in voljo in vse, kar si dala, in upam, da se še kdaj na podcastu pogovarjamo o kakšni podobni temi. Ja. Hvala. In tudi vam, gledalci, hvala za vaš čas in pozornost ter lep pozdrav.